Vesel Božič, srečno novo leto, vesel Kvanzo, Hanuko, Festivus, absolutno, in vse, kar je še pol naprej do kitajskega novega leta. Mi smo še vedno, Luka, Miha in Cank, preostali člani so službeno odsotni, tako da pozdravljamo Klinota, ki še vedno gara na šihtu. In seveda za praznično epizodo se podobi imeti pač tazga gosta, ki pritiče temu. Ne. Tradicionalno imamo ljudi, ki imajo res neko zanimivo zgodbo za sabo, bogate navijaške izkušnje. Tako da, kaj drugega reči, ker Jezus je za našo mizo. Ne. Jesus the Funk, Marko Gudnjavec. Ne. Tako. Dobrodošli in hvala, ker si z nami. Ja, evo, hvala. Za povabilo, ali kaj. Rade vole. V bistvu začeli smo se menti, to je bilo usput v Luksemburgu, ne? Ja. Sem rekel, vi sam pokličte, dokler me ne dobite, ne izboni, ne. Ja. In evo, nekako smo se le zmigali, tako da videli smo te zdaj nazadnje tudi na gostovanju v snežnem metežu v Sežani. Ja. Kar pomeni, da ti kar še vedno ne da miru ta, lahko rečemo, bolezen, ki nas druži. Ne, ne to je reunion, jaz drugače, da sem na tekmah. Vsako tekmo sem na ceju, razen, če me res ni. Ne. Tudi na gostovanje, kar grem, sploh ta Domžale, Radomle, Maribor. Domače, v bistvu. Maribor, kakšne ta Koper, ne. Gorica, tako da zdaj več ali manj po ligi, ker gremo zdaj ne na vse, ampak tako recimo vidim, po mojem 75% tekem fuzbalske Olimpije, če v fuzbalu govorim. In domačih in tujih. Se jaz čisto eno tako neumno vprašanje. Ne. Kaj je na pač temu Kopru, da je tam zmeri toliko navijač Olimpije? Ne vem, veš kaj, jaz imam s temi obalnimi itak po mojem neke dost druge izkušnje kot ne, večino ljudi, jaz pač, ta moja prva slovenska gostovanja so bila glih ta Izola Koper, veš, to je bilo v nekih časih, ko bil kotiček za navijače, ko so bili ribari, ne, mislim, jaz imam pač recimo do ribarov, ne, Izola imam velik večji pač nek respekt, kot ga imam do Kopra, kluba Koper, tifozov navijačev, se mi zdi, da tam oni res pač to imajo, ne, navijajo zdaj, ne vem, uno, malo nogometno ligo, ne, kot grupa so skozi in zmeri so mi bila ta gostovanja ljuba, že zato, ker so v bistvu umerjena, zmeri karkoli se zgodi, tam pač veš, da konkurence navijaške nimaš, ne, to je enkrat smo te ribare v zmetalu, v kante za smeti, pa smo jih po eni tej lukni dol vozil, ne, proti uni neki rečici, ne, takrat, ko so bili najbolj brihni, ko nas je bilo, ne vem, tri avtobuse in zmeri je ta obala tako prišla, malo, kada je malo policija neorganizirana, kada si tako, pač nek tak free spot se mi je zmeri zdel, pač veš, nič ni nevarnega, ti si lahko v centru mesta sam, ne, nič se ti ne bo zares zgodil, ne. Se mi zdi, da pač Koper nima te neke navijaške subkulture tok razvite, ne, pa da niso toliko obremenjani, nam je pa lušen, ponovati je toplo, ne, v teh Koprih, ja. Nikoli ni snega, zmeri je v bistvu dosti lušno, to zdaj je blizu, kaj, eno urco, pa si tam slabo urco, ne. Tako da se ne vem, to so manj tradicionalno lušna gostovanja. No. Ja, letos polet se mi zdi, da se je kar pač poklopal, nekaj bila tekma, pa sred poletja, v soboto začer. In je bil res cool feeling, ko si že, pač bom rekel, dopoldne v Kopru videl same pa znane face. In tudi pol na pač tekmi je bilo, ne, bom rekel, zabavno. Mislim, ja, Kopr je pač Kopr, no. Zdi se mi, da je pač veš, tudi te pokalna finala, ki so tom, ki je pač nasprotnik niti ni iz Kopra, ne, a veš, niti domačinov ni, zmeri je bila tak nek lagana stvar, ta Koper, no, zmeri je bila tako užitkarsko lagana stvar, gremo na plažo, gremo to, gremo untret, ne, gremo se kopat. Tako, tako celodnevno gostovanje so, ne, Koper, Murska, recimo, so meni taka, da greš prej, da, ne vem, v Murski zmeri gremo neki pojemo, nekje, ne. Tako, kulturen gastrohuliganizem pač, ne. Tako, ja. Ampak svojo slavno huligansko kariero pa ti nisi začel pri Olimpiji, ampak pri Svobodi, ne? A nisi? Ne, napaka. A ti si že bil Dragons, ko ste ustanovili Bulldog? Jaz sem v osnovi Dragons, sem pa mi je bil pa zmeri ta, Svoboda mi je bil nek lušten klub, ker sem jaz zahajal v bunker na Gerbičevo, spot in pol si se valjda zjutri ob
osmih tom preklatu iz unga spota in so tam ali trenirali. In je bil tako, v bistvu moj domači stadion ni bil zares Bežigrad, čeprav kot otrok me je fotar skozi je vozil, peše imel iz BS-a 15 minut do stadiona. Ne? Ampak mi je bila ta svoboda vič zmeri neka, neka, neka taka, ta druga ljubezen. In pol je enkrat, mislim, da je Tine Zupan, ne, pa Max Gombač, ki bo pol tudi pri Dragonsih, ne, smo naredili to grupo, ki je nekaj časa trajala, pa so nas pa itak, pač te Igor Stevo so nas, vi morate biti pri Dragonsih, so nas vse v neko vodstvo pobrali, ker ipak so se po manj zavedali, da organizacija teh malih skupin je v bistvu glih tok težka kot Dragonsov, še težja, ne, na Olimpijo je po mojem lažji zvreč, ne, mi smo še recimo cel BS3 na tekmo v v navič, ne, za svobodo. Veš, kaj 40 ljudi gre iz BS-a navič navijet za drugega ljubljanskega. Prv, ne, in Gusar je imel malo podobno zgodbo s temi Blue Forces, ki je bil na Velče, Slavija, ne. Velče, ne, ker je bil Tom, ker je tudi Tom fuzbal igral. Tako da pa se je to nekako, ko smo mi vsi šli tudi formalno v vodstvo Dragonsov, so se pač te grupe tudi razpadle, ne? Kar je bil po mojem tudi nek plan tega Igorja. Ja, sej, mislim, jaz se spomnim prve tekme, ko so Bulldogsi novijali za svobodo. Okay. Ne vem, je bil Steklar ali nekaj tazga, to je tam, ne vem, 91, 92. A si ti ne ta vahtu? Ja, ti ne je bil takrat pizda, ne, ne vem, če je že bil v srednji šoli, po mojem, če je bil, je bil glik za glik, ja. Ne, jaz sem bil na, pač med civili, ne, vas je bilo pa tako, kva pa vem, ni 20 mogoče, ampak se bili pa celo tekmo glasni, jaz se spomnim po tekmi, ne, so te igralci svobode, ki seveda niso odnovajeni bili, da imajo ultra s podporo, ne, so prišli vsi vas pozdraviti in bili vsi navdušeni. Sam... Mislim, da to ni bilo čisto 21-22, ampak je bilo kasneje, zaradi tega, ker tu Dragonsi nismo prve pol sezone sploh navijali, še kaj je šlo iz Jugo, to meni 21-22 je bila prva slovenska sezona, ja. Dragonsov prve pol sezone še ni bilo, Bulldogsi so pa nastali potem kasneje, to bi jaz zdaj datiram v leto, po mojem sezonu 22-23, če ne celo 93-94. A, tako, ja. Pa ni bil Steklar, ker takrat že izpadil. Ja, Steklar je že izpadil. Jaz sicer mislim, da je bila prva tekma Sešlarjevo Celje. Tudi možno, ja, viš, to so ti štajerski klubi, ki so zvisti. Ja. Ampak lej, lahko da ni bilo, lahko da sem zdaj čist mimo sekal. Ampak ja, Golban je bil pa Škodlar takrat, Škodlar je bil nek naš kontakt na svobodi, ne. Aha, ja. Samo Škodlar. Predvsem obetaven golman, kar se mene tiče. Koliko je pa pol ta štorija z Bulldogsi trajala? Pa ne vem, pa mojem kar kakšen let. Mislim, jaz sem pač svoj redno hodil na Olimpijo in potem si šel na svobodo, ko je bila, ko Olimpija ni imela domače tekme, pa ko je bil drug dan. Takrat to še ni bilo tako organiziran, kot zdaj, da je vsaka tekma ob drugi uri na drug dan. Ne? Pa je bilo še tudi klube, kaj, 16-18 klubov je bilo v ligi, ne? Če jih ni bilo celo 20, če takrat. Na začetku je bilo 21. 21, pa jih je bilo, mislim, da 20, ne? 20-18, spolka ni bilo, ne, se je pa tudi dogaj. Svoboda je relativno zgodaj igrala, kakor se je spomnil, tako kot bi rekel ob 12-ih. Pa tudi relativno dobro je bila, Svoboda je bila tako, pač top 6-7 klub lige, ne. Takrat, Ljubljana, ja. Svoboda, Domžal takrat ni bilo nikjer, pa je bil pa Maribor, Mura, pa Celje, pa Olimpija, to je to. To pomeni Ljubljana, Svoboda, Olimpija, Maribor, Mura, Celje. V teh nekih 6 klubov, ki je, ne, ja. Neki ten let je bil še potrošnik na začetku. Vse, to je to. Ne. Ja, zlati časi, ja. Domžal sploh še v prvi ligi ni bilo, po mojem. Ja, Domžale so bile prvo sezono, pa so izpadle, pa jih pa in lep cajt ni bilo, ja. Medvode so bile, recimo, ne, ker je bila prvič prva liga, so bile Medvode, ki se spomnim. Ja, ja, ker je Nedeljko Topič bil popolnoma prekrit z blatom in rekel, ne vidim, ja, vode. Ja, in so ga mogli. 10 komadov je padel tudi tam, ja. Tako da ja, jer moj začetek so gladko Dragonsi, ne, da, to je bil nek, kot bi zdaj rekel, še... side project, ki je bil meni pač tako neki ljubo, tudi zdel se mi je, da, da se pač nacem rešil organizacijsko ukvarjaš, ker sem pač po naravi tela, sem pač to, tak. Čak sem Gombi je bil pol takrat tudi že pri Dragonsih, ali on... Gombi je prišel v Dragonsi, on je sicer en let starejši od mene, ki je prišel v Dragonsu za mano. Tako da neko jedro je bilo... Spravo je bil on originalno Bulldog. Tako, ampak Tine je hitro odpadil in potem je prišel Doman, ki je danes odvetnik, ki je Bulldogsom. In pa smo mi nekako to, potem se je pa videli, da malo se Gombaču ni dal, potem je to v bistvu čisto moja pleča padal, ne.
To je bilo pa to, ampak pa smo prišli hitro Igor in tako, pej Dragon si, rabimo to, da ne, gor bomo mi raširali vodstvo, ne. In so nas pač, po mojem, oni so nas čisto organizacijsko pobrali, pač Kefo je bil pač Dragons, Gusar istle, mene isto, zdraveni takrat, če Matevž Zgaga prišel v našo vodstvo in to se je pač začel pol širt, pol je prišlo že do Cvetkota, do Novaka, ampak pač to glavno jedro smo bili tak pač Kefo, Gusar in jaz. E, kdaj smo pol ti recimo začel z Dragonsi, že v Jugoligi? Jaz sem imel prvo gostovanje po nesreču v Jugoligi. Po nesreč. Po nesreč, ja, v tej zgodbi ne bi preveč tle javno, ampak tako, jaz sem bil takrat star, ne vem, 13 let, ne. Sem pa šel, pač, ker so v BS-u fantje že navijali, ne, neka starejša generacija, jaz imam starejšega brata, ne, in imam tudi bratranca in se je pač, gre se pač na Rijeko, ajde grem, ne, to je bil moj prvi ta, stane, se pa spomnim vseh teh, recimo, domačih tekem, ko smo mi Armado, ne mi, takrat jaz nisem bil med Dragonsi, ampak sem bil na glavni tribuni bežigrajski, ne, ko smo jih pač bombarje obrnte okrog, ko smo Armado Rijeko, ne, skril med normalne gledalce, ne, to meni teh zgodb se vseh spomnim, obeh dveh zvest, in uno Penali, Dinko Vrabac, pa te tekma, takrat so bili Penali še v Jugoligi, in pol kasnejša, ki je bila ko je bila zvezda že evropski prvak, ko so nas potabanil, ko je bilo uno gostovanje, ki jih je prvič policija Delije dober nabutala, ne. To se vse spomnim, te koalicije Dragons, to sem bil to, ampak v bistvu se bolj spomnim tisto od nazaj, kad se za, ne vem, dve let, tri leta nazaj, ne. Se mi zdi, ko si otrok, imaš, ne vem, bolj prazno glavo. In me je to fasciniralo. Tako da jaz sem v originalu, v Bežigrajčan, originalno Olimpijo, originalno Dragons. Tisti je pa nek tak, da res reko temu žurerski side project, ki je pa mene gnal to, da vidiš, koliko v bistvu lahko ljudi privlečeš, ne, lahko, a veš, koliko neko zanimanje narediš, ne, koliko si neke stvari sposoben delati pri teh letih, ne, a veš, tam spoznaš neko dušo v srce, pač, ne, veš, zakaj ljudje grejo, psihologija ljudi, kako reagirajo na tribuni. In se mi zdi, da v bistvu tist malo časa, ne, je kar velik dal, ne, veš, razmišljaš, kako delaš transparente, danes je to simpel, ne, ker so računalniki pa vse, takrat je pač si neke cunje, ne, rjuhe isko pa si neki sprejom, ne, a veš, ne, je bil v bistvu čist drug čas, tako da, je v bistvu, po mojem, nam to velik dal za pol, za Dragonse, ne, veš, tudi pogajati se z upravo Svobode, ne, Kostič je bil takrat, je bilo pač tako, nije bil to science fiction, kaj za so tle navijači in zdaj se mi neki z njimi pogovarja, a veš, je bil čist drug in to mi kasneje recimo, ko smo pač Zorčiču rekel, lej, pač če ne boš dal kart za 500, nas jutr ne bo, ne, in nas je Zorčič poklical zvečer, ej, pridite na tekmo, ne, ker že takrat je bil pa ta brain že tako, čaki, Zorčič bo nekomu mogo reči, zakaj nimaš ti navijačev v novi hali Tivoli, ne, na evropski tekmi, ne, in ne, ne, ni v nehotu, da mi plačamo, ne, 4 jurje karto, kaj, ne, mi smo rekli, mi ti damo 500, neko simbolično čao, ne, veš, ne, na Olimpiji je bilo to že vse sestavljeno, ne, Zidar je rekel, vi imajte svoje članske, sem da kdo pride, ono, Olga je pomagala, tako da ta know-how v bistvu, ne, tudi malo pogajalski v bistvu dubu na Svobodi, ne. Ja, sej ta stadion Svobode je meni, mislim, moj fotar živi relativno blis, ne, in je tak neverjetno domačnost, ima, ne, ona kafana je tam, in ona tribuna, ki je ista že od 91-ga, kar se jaz spomnim, ne, razen, da so one iz Bežigrada stole gor na šraufal, ne, in ta tribuna za golom je vedno ista. Razen, da je zdaj Hajro, je zdaj nek tale za rezultat, no, ko se že reče, ekran, ja, semafor prvleko, to je v bistvu edina razlika. No, pa njegov izjemni čud za estetiko, ki je grb na vsake 3 metri. Boh, ja. Dobar, jaz te Svobode ne bi toliko komentiral, ker ne vem, kaj se dogaja, pa tudi mislim, da pač ni toliko pomemben del te zgodbe, ne. Hajrota pa sploh ne, tako da premaknu iz te Svobode. Itak vsi klele za tem omizem, pa vsi verjetno tudi, ko posluša, na svoj način pogrešamo Bežigrad. Ker ta gol beton, na kjerem pa spremljamo zdaj tekme z gostinsko ponudbo, ki je verjetno slabša, ki je bila leta 85, pa vsem ostalim, ki ni ničesar zraven.
kdaj kaj pomisliš na to? V bistvu ne. Jaz sem se dost hiter sprijaznil s tem, da sem v muzičkem biznisu. Ne? Hiter veš, kdo je has been in kaj se ne dogaja in koga je čas povozil in tako. Spomini so lepi, ampak pač mogel let naprej. Do teh Stožic ne gojim nekega tacga odnosa, ki sem ga do Bežigrada, na kjer ga sem hodil kot otrok, ki si šel peš, ko si itak videl. Pač to je bila druga liga, se spomnim Tom Pelisterje, ne vem kaj, na radiju si poslušal tekme Olimpije na valu 220, se je undrl, ne? To nisi ti mogel gledati in pa si prišel domačo tekmo, če je bil kdo zelen, si še malo zamešal, je to slučajno Olimpija ali ne? Ampak to neke leotar, kikinde, ne vem kaj, vse. Ne? In valjda kot otrok je bil to moj stadion, ne? In skozi je bil to nek moj, ampak ko ga ni bilo več, ga ni bilo več, se mi zdi, da se je tudi Olimpija pol s tem razpadom in umikom iz unega stadiona na nov postavila. In zdaj lahko gledamo mi une Olimpije za nazaj, za naprej. Nič več ne bomo tam najdeli, zares. Bila je neka nostalgija, bili so neki lepi časi, ampak veš, zdaj iz moje perspektive, ne, so pa Stožice vse to, kar smo Dragonsi hotel pa imeti za Bežigradom. Hotel smo imeti tribuno C, ki nam bo pomagala navijati, kjer bojo bivši navijači, kjer bojo bivši Dragonsi. Hotel smo imeti saj neki ljudi na ceju, da ne bomo mi edini uni za golom, ne? Hotel si imeti neko malo boljšo akustiko, ker to mi je bil samo zrk nad tabo, ne? Tle se vsaj malo odbije, ne? Pa streho nad glavo pismo. Pa mogoče streho nad glavo, ne? In tako, da se mi zdi, da pač kakorkoli jaz pač, ker sem še BS-ovc in ker vem, kaj jaz niso bili na črti, kaj bo vse tom, ne? Se mi je zdel na črt. Jaz lahko vam povem zdaj, evo, sva bila s Kefotom, ki je Jure Šolmajer, ki je bil moj šef, ne, takrat direktor firme, kjer sem jaz delal, je skozi meni s tem stadionom težil. Ej, pa poglej to, pa če je dober, pa. To je bil ta stadion, ki se je potem naredil, je delo, začel se je pri Juretu Šolmajerju. Še preden je on prevzel Vego, je bil ta načrt in tudi ta know-how. Zdrava narest nek Trgovski center, ne, to, in smo se takrat pogovarjali, ne, ja. Čeprav on je hotel to za Bežigradom delati, ne? On je imel idejo, da to nekje je. Prostor takrat, ali bo to ta jama pri Gramozni jami, ne, ali bo to kje drugje, neka varianta je bila celo nekje v Črnučah, ne. Zdaj on je imel nov stadion, ne vem, ali je bil to zdaj, ne bom trdil, a za Bežigradom, ali kaj tudi, kako se je to pol odvijali, jaz ne vem. Ampak dejstvo je, da so jaz in Kefo takrat to gledala in on je že imel to in je razlagal, veš, pa boš lepa žene v šoping, ne, tipi pa tam, pa bojo to pustili, kar se je meni zdel tako. V državi bandwagonstva, ne, kar jaz skozi pač težim, da je tle karkoli težko ustvariti, ne, se mi je zdel pa to pač nek drug stadion, tudi neka rešitev. Za Bežigradom ga nisem videl, što ne mora se parkirati. Ne. Še sem že takrat, pač, ko si hodil po tujih gostovanjih, pridemo tja nekih avtev, neke garaže, veš, mestni prevoz te pri stadionu pusti, tle moraš šestko čakati na uno stran čez cesto. Ne. Mogoče sem gledal za Bežigrad res drugače, ker sem videl ta naval še v Jugoligi, polne tekme. Ne. In pol sem v bistvu, ko smo navijali, smo samevali tam na stadionu. Ne. Mi je že tako nekako umeril, ne, v primerjavi s tem, kar je bilo za časa Jugo lige in se mi je zdel nek step, da bo nek nov stadion. Vse, da se nisem predstavljal, da bo tak, stok betona in stok niča okrog, ne, pa tok slabo zorganiziran. Ampak ne, zdaj tudi, ko gledaš, sej, kaj pa bi Olimpija zares delala na unem stadionu. Vse tom ne moreš postaviti neuprave, tisti kulturni spomenik, ne. Veš, ne moreš nobene trgovine zares narediti, ne moreš nič tle zdaj prazno, vsaj rečeš, ej, če se pa nekdo nečesa lot, pa lahko nekaj nekam postav, ne. Tisti je že pač zelo zabezecan, razen, če bi šel neko Ondorjeve bloke rušati, ne. Tako da meni ta stadion pač nostalgija, ne, pa po drugi strani se mi zdi pa, da je za Dragon se pač pa nek čas, bila je tom, ko smo tudi še za reprezentanco navijali, ne, je bil ta stadion nekje, se mi zdi, ko se je nehal to za reprezentanco navijati, to navijaško je tudi ta Bežigrad šel, Olimpija je razpadla in neka nova zgodba se je začela tam. In je tako pač, je nova zgodba, ne moramo iti nazaj. Ne? Naraven proces. Tako, ja. Ne? Odraščajoči proces. Ne? Ja, se tisti je bil v bistvu, kar se slovenskega obdobja tiče, je bil ta reprezentančni del, je bil v bistvu vrhunc Bežigrada. Ne?
te pač, ko je Zahovič izenačil v zadnji minuti proti Jugoslaviji in tako naprej, te tekme so bile bolane. Mislim, po mojem Ukrajina sicer, ampak... Pa Ukrajina seveda, pa Romunija pa to, ne? Pač, ja, in... Ukrajina še bolj kot Romunija, ker je bila res prva, ne, ko smo ja, se nekam uvrstili. Ne? Ampak, pa Mile je dal gol, ne? Pa Mile, pa iz sredine, a veš, ti, kaž gledaš na Abelunga golmana, on streli, vedu si, da pozna ta stadion v nulo, Fotar je tom delu, kaj on brcnu, jaz vodem navijanje, se obrnem nazaj, glih Mile brcne, še fakt to znajet noter. A veš, to je tis, kak buldo, kad ti grejo slina, in zdaj bo odpadli in pol una ekstaza, ne? Tisti je pač bilo, ne? To so bili pač dogodki, čeprav meni so še zmeri najljubši dogodki unga stadiona vezani na Jugoligo in Olimpijo, ne? Ker se mi zdi, da je bilo vzdušje pač še boljšo, ne? Recimo na neke zelo specifične tekme s Hrvaško, ne, za Bežigradom, ne? Ne uno, ki so bile dodatne kvalifikacije, ampak še eno prej. Tisto 97. Kdaj neko 97, ne, ker se mi je zdeli iz navijaškega vidika, to je bil res, takrat je bil ta še, veš, Hrvaška glih izvojenje, ta nacionalni naboj, poven stadion, ne, veš, kot je bilo treba sosede nabiti, zdaj to ni več, zdaj si imel že 500 tekam, ne, to ni več, nima več tega, ne, adrenalina, ne. Drugače, takrat je pa še imel, ne. A veš, in takrat nisti mogel nič premagati in kar naenkrat Hrvaška noro navijanje na uni strani, ti si bilo noro gledati na Hrvate na uni strani, gremo mi, ne. Tako, ne, pač enostavno nekaj, po mojem, čist druge tekme kot tekme Olimpije v Slovenski ligi, ker tekme Olimpije v Slovenski ligi so bile prve tri leta, si tak tabanje v kar koli si hotel, ne. Un Maribor je enkrat dvignul pokal na une penale s Hadži Alagičom še, ne. Pol je pa itak Olimpija harala še 4 leta, pa so šli po moji spomini že bolj na basket. Jaz sem tako, ko se nekaj zmaguje, pa to mi je tist, več, ne. Tudi navijam za klube, ki so pač še večja bula kot Olimpija, tako historično, ne. Phoenix Suns, ki ni v svoju, nič v lajfu, Sampdoria, ki je še un finale, ki ga je doživela. Ne, s Katancom. Je, ja, ne, Tottenham, veš, to so mi neke bolečine, ne, večne. Ne. Kje si Tottenham najdu? Veš, kaj smo zmeriti te neke mestne klube? Rad za izjemo Sampdorije, pač, tudi ne mi je bil tako, ko sem bil tam mal, ni bilo teh prenosov, ne. In gledal sem enkrat neko tekmo slučajno, ne, in hrati so bili, oni so mogli igrati kakšno UEFO in so mi bili ljubi, ki so skozi nek ta tempo držali, ki se mi je zdel, pač ne grejo na rezultat, to je mogli biti nekje konca 80-ih, če je dojeti in pol, ko so vsi začeli to angliško ligo spremljati, pa Manchester, pa to je Tottenham in so me vsi pa čuden gledali, pa se te pa nič ne osvojijo, ne. Zdaj, če bi malo kasnej šel, bi bilo še logično, ker so imeli, ne, une 2-3 leta, ki je nekaj nakazval, pa lige prvakov, pa tako, iz tistega vidika pa pač pa nimaš več. Ja, ne. Tako da ne vem, ampak tako so te neki klubi, ki pač so depresija, ne, tako in drugače, in Olimpija je v teh še najmanjša, sploh, če si pač to, ki smo navijali, smo imeli in hokej, in basket, in fuzbal, ne, veš, ni bilo sezone, da ne bi vsaj ene kante dvignu, ne? Ponovaci itak dve, ampak. Ne? Le, Tottenham ne bom komentiral, ampak. Ja. Se, enkrat smo že imeli to, pač debato, kaj je, bom rekel, večji derbi, Olimpija Maribor ali Olimpija Jesenice? Olimpija Maribor. Mislim, jaz mislim, da je fuzbal toliko večji šport, tudi navijaško. Vse v Jeseničeni so prva leta še nekaj delali, ampak tiste je bilo nam realno brez veze. Tisti, ki je prišel, tam si vedel, tam bo neka frka, če bo policija zakuhala, nas bo unih, mi smo bač boljši. Ne? Ne bomo rekli, da so bili te Red Steelers izgodni, kar brezvezni, ker niso bili. Ne? Ampak si pa pač vedel, da so. Ne? Medtem, ki pač ipak je fuzbal ta glavna stvar. Ne? Jaz mislim, da primerjati nek klub, ki v Jesenice, ki so šestkrat propadle, pa veš, tudi hokej v bistvu je močen samo, ko se ga medijsko dvigne. Vmes ga ni. Fuzbal tudi, ko je medijsko mrtv, še zmer je. Ne? In zdaj v bistvu medijsko najbolj živ kadarkoli, ne? Čeprav nič ne štima, pa še zmer je, ne? Najbolj živ. Imaš prenos na televiziji, ki je v 3/4 ljudi ne gleda. Jaz ne moram gledati tekem Olimpije. Jaz sem se na Discord prijavil, da tam gledam pač tekme. Ne? A veš, prvo je Discord dejansko. Ja, ne? A veš, in tako naprej, ampak... Mislim, a obstaja večja v bistvu avantgarda, ki je naša prva liga, realno. Kaj, če obstaja večja? Če obstaja večja, ko bi tem rekel, v bistvu pač avantgarda v športu, kot je naša prva liga. Da imaš prvo ligo, ne, pač športa, ki je, bom rekel, pač globalno
pač bom rekel, najbolj zanimiv. Edini šport, zaradi kjer so se začenjali in pauzirali in končvale vojne. Ne? Pa ga 80% bom rekel, Slovenije, pač ne more gledati. Mislim, ja, ampak zdaj jaz bi to širše kontekstualiziral. Ne? Ja, veš, mi smo skozi bili neki skijaši in jaz si zdaj tako predstavljam, ampak to je čist moja percepcija. Skijaši, denar gre v to, neki Toneti Vogrinci, te antipatični liki, Mateje Svetke, hiter nekaj. Vse to, Planica je nacionalni praznik. Ne? A veš, kad si gledal Jugoligo, jaz se spomnim tega športa v Jugoligi, kaj je bilo smučenje glavna novica. Ne? A veš, jebi ga, ni bil fuzbal. Ne? In meni se že takrat to zdel, pač ko ni fuzbal šport, ampak pač takrat nisi imel ti, da si lahko gledal kaj drugega, kad Raj pa Avstrija. In pol, ko sem kdaj gledal to Raj ali pa tudi HTV, mi je bilo, ja, oni imajo zmeri fuzbal, mi pa tle. In se mi zdi, da je to tak nek historično gledano, ne, so neke zgodbe, da je fuzbal premaknen. In tudi zdaj še sledim. Zdaj, RTV Slovenija nima najprej rezultatov prve slovenske lige. Celo takrat, ko je prenašala liga, ne, je pač ena skočila s padalom in je unih sedem ostalih prehitela in je bilo Irena Aubel je 26-ič osvojila naslov svetovnega prvaka v padalu na uno mesto, dokler se ni nog zlomila. Ne, a veš, pač... Dajte nehat, no, pač fuzbal je globalen šport, ne, fuzbal je šport številka ena in až skozi odraščal s tem, da pri nas pa to kar ni tako, ne. Na vse zadnje, ves čas, ko sem bil jaz Dragons, fuzbal nikoli ni bil nam numero uno. Na hokeju polne dvorane proti Senicam, na stadionu Olimpije 500 ljudi, ne, tudi na stadionu Maribora, dokler niso prišli v Ligo prvakov, Jurija ljudi, ne, hokej Olimpije Senica, evo ti. 3 Jurije, 4 Jurije, kolikor je na uno polnil. Olimpija igra Ligo prvakov, basket, ne? Ali pa ne vem, on, ki je bila Luzana, pokalnih zmagoval, whatever je bil v košarki, ne? Što so bile dvorane polne, 4 ure ljudi, ne? Clona, ne vem, ko smo se mi začeli na te slovensko ligo basket shoditi, ko smo se norca delali z navijača v Idrije in teh, ne? Bobnarskih pa smo sončna učala prišli, polne njihove regle smo vrteli, pa smo vstali sred tekme 50 komadov, počal, pa ko smo šli v Krško, pa to, ne? Ja, tu ni bilo več ljudi, kot na fuzbalu, ne? To pomeni, pač ti si gledal Olimpijo, ki je igrala v največjem basket pokalu, ne? Takrat ni še združeni ligi prvakov. In pa si prišel na tekmo slovenske lige v košarki, ne, ali pa Koper je bil en let močen in so s tom kareni džente dimare navijači naredili takrat. Ne. Ja, to mi je bilo več ljudi kot na fuzbalu. Ne. To pomeni, ves čas mojega spremljanja navijaškega, razen un period 2-2 Jurija, ko je tudi reprezentanci uspeli prideti na Euro itd., je bil fuzbal v ozadju. Se je pa točno videl v Amsterdamu, kaj je pa moč fuzbala, in koliko je večja od vseh teh odbojk, rokometov, kjer na bandwagonu pač folk pride, a zdaj je pa tle uspeh, zdaj bomo šli pa na to, ne. In, a veš, s tem živim, ne, pač jaz nimam nič, jaz v Sloveniji ne berem o fuzbalu, jaz ne morem prebrati športnega novinarja, ko v fuzbalu piše, jaz pač, ko slišam Obreza prešaltam, ko slišam Urbančiča prešaltam, ko fuzbal gledam nemo s slušalkami in poslušam musko, ne, pač to je pač katastrofa. Ne, jaz prenašam dva športna komentatorja na fuzbalu in to je to. Ne. Ampak to je, s tem sem se soočil in zdaj lahko vsak teden pizdimo, ne, kaj smo to ustvarili, ampak tako je. Ne. Zanimivo je, mislim, da Igor Bergant je enkrat povedal, ne, da so sam enkrat probali šport začeti s fuzbalom in da jih je hitro slišal pol od uredništva, da to ni šanse, da to... Doslej je tak in tak in tega se boš držal in decit. Ne? To se jaz strinjam, da je to pač režimsko narejen, da smo mi skijaši, da gre ful denarja v skoke in vse to. In zdaj, kaj dela nacionalna televizija? Ne? Ona skozi odkupuje te pač skoke pa uno smučanje. Tudi ko naši so bili izjemni 32. Ne? Pred njim samo najboljša 23-terica. Ne, jaz se spomnim, ne vem, mislim, da je bila Olimpija, Mura, mislim tako, pač proper tekma, no. In oni tako sred tekme, ja, zdaj pa prekinjamo, ker gremo, ne vem. Na tekmo to pa to, ajde, pa se ne rečem, naš vod po prvi vožnji olimpijskih, ajde, ne, pač pogleda, ok. Ne, tam številka 50, a 66, skupaj kaj vam nijasem stari. Skupaj, kva se vi greste, pizdano. Sem to izkol, zaveš, in tudi če gledaš te urednike, ne, kdo je bil urednik športnega programa, je bil, ne vem, Lah, ko sem bil jaz.
Njega je zanimala jebena gimnastika. Pa kdo je dal tebe za športnega ure? Kašna gimnastika? Pol je bil Mile Jovanović, kamak, skar je videl je košarka, pa še on je slabo komentiral. Ne? A veš, stane Rožman, ki pač je komentiral skoke, pa ne vem, plavanje, ali kaj je on komentiral. Ne? A veš, mislim, da konstantno govorimo o ljudeh iz uredniške strukture, ki niso bili vličari, niso bili fuzbalski, pač jaz si Berganta, ki mi je bil recimo najboljši pač od teh, ne, si nisem nikoli predstavljal kot tipa, ki bi bil lahko urednik, ne, a veš, športa na TV Slovenija. In ne, to je šele v bistvu Pop TV začel, ne, meni gre na živce, da tudi če zdaj govori o kola, ne, kaj krok, ne, se mi zdi taka ful lepša slovenska beseda, ne, veš, tako v bistvu, na vsak način hoče ta fuzbal nek balkanizirati, pa mi imamo te športe. Nikoli se še ni noben ukvarjal, zakaj Slovenija za to denarja skozi odkupuje smučarske prenose, ne mora imeti pa, ne, spoh pri teh rejtingih, ne, vse, ki so imeli pač nek Pop TV slovensko ligo, ne, je na rejtingih razbilo vse, ne, une je lahko gonila, une smuče, pa se lumila, pa tam une se lahko sline tekle dol iz brade na unem 50 km biatlona, ne, pak ni bilo nič, ne. Kjer bi še ligo prvako gladko povozo, ne. Tako, tako. Veš, pa vedeli so, kaj imajo, ne, pač, kaj je bil derbi, so tudi pri 24 ur štartali za derbijo. Točno to, njihova prednost je ta, da ti, za kar oni odkupijo licenco, ne, to zdaj trenutno je, ne, MotoGP, recimo, jaz menim, da, ne, pol leta nazaj mene foter vpraša, ti, ta je pa dober, pa ga gledam, tako, kaj, ti v življenju nisi motorje ogledal, kaj, tako, ja, tam je vsak dan ta prva stvar na športu in si je zapomnil, valjda, ne. Ne, mislim, Pop TV... Potrudijo se, produkcijsko naredijo vrhunsko zadevo lahko. Jaz, če bi bil nogometna zveza Slovenije, bi rekel klubom, nič narje vam ne damo, ker boste dobili toliko s popularizacijo, ker bo Pop TV prinašal. Zdaj, jaz vem, da je bila frka, da je Pop TV ni hotel dati nič narja za prenose, ne. Pa tudi, realno, ne, Pop TV kanala, kako dela Ligo prvaka, unga studija nika, pa so, ne, tisti je že skor nivo, da Branka Zupana povabaš, pa ti tam, ne, pač res je borno, no, pa sem ne pravo besedo uporabil, ker to je previsok, ne, ampak oni naredijo, ne, in jaz mislim, da to zdaj, da imaš televizije, ki se pač za svoj prostor borijo, ne, mislim, ali pa dejte vsaj naročnino, dejte ka NBA, jaz na NBA, pač sem naročnik, skozi gledal, dejte PS, pa vam bom dal jaz 10, jaz vam dam, ne, no, jaz sem eno dek. To je plan pro plusa, ne? Da dve tekmi dajo na krog v pač redni program, preostale tri pa na vojo. To je bil plan. Se to je nekaj, kar mi dva že govoriva skoz, pač nared ali Eon šport, ali Vojo šport, ali karkoli, pa vzam unih 5 evrov, evo, tle imaš mojih 5 evrov, samo da jaz lahko to gledam. Mislim, ampak kaj, jaz mislim, da bi to mogla itak narediti nogometna zveza Slovenije. Ja, sam, ja. A oni, bom rekel, vidijo to daleč. Mislim, mogli bi, ne, zdaj, kaj oni vidijo, pa kaj ne, pa kakšna je tle organizacija, pa kako te klube delujejo od Olimpije naprej. Ali pa ne, svoja novoletna žurka v sredo bo že znal organizirati, brez skrbi. Vse ostalo pa ne vem, če... Mislim, jaz mislim, da pač to je, ne, in tukaj se videli, kaj lahko naredi Pop TV iz lige in kaj lahko naredi nacionalka, ki jo je imela po Pop TV-ju. Ne. Mm-hmm. Tudi nivo prenašanja produkcijske vrednosti, vse je bilo pač dvakrat više na Pop TV-ju. Ne. Ampak, se, ali pa dajte nacionalki nazaj, sem zmente se, ne, ampak tlej že vidiš to politično voljo, da so dali ta Golobova vlada, ne, je dala na une, ki pač se mora videti cela država. Ja, da ne. Ni fuzbol prvi lige, ne. Pač ja, ne morate vi odkupati zdaj šport klub, ne morate odkupati basketa, ne, na svetovnem prvenstvu, to smo dali na listo. Fuzbol so pa umaknili, ja. Ki je bil tudi v predlogu prva slovenska liga, so ga pa odmaknili. To pomeni, da so pač enostavno interesi vseh teh vlad od strano tega fuzbola. Je jaz pa, mislim, da interes je pa... tega je, da imaš domačo ligo, ki jo ljudje ne morejo gledati, ne. Slovenske tekme jebeno ne morejo gledati. Lahko pa drugo ligo gledaš. Pa drugo žensko lahko gledaš. Ali prvo žensko, ali ne vem, kva je na planetu dve. Prvo, ja. To je pač katastrofa in to, da ena vlada o tem ne razmišlja, če se že postavljajo neke nove zakonodajne smernice, se mi zdi pa grozen. Da se modernizirati. Ne, pa sej, pol odgovor z druge strani pa bi, ja se mi ni tak, naša pravna oseba ni registrirana v Sloveniji in se ne rab držati zakonov, ki jih vi pišete, ker smo v Luksemburgu, tako da. Vem, sem, to mora pa to pač... To bo na podrkavanje, ki pač komu na čast, pizda. Mislim, jaz mislim, da mora tle nogometna zveza
če bi bila to resna zveza, ne? Jaz sem šel enkrat gledati, koliko se to tala denarja, ne? Koliko dobijo klubi od prenosov, že na Hrvaškem so te cifre resne. Ne? Milijon na klub na sezono. Ne? Več. Še več. Več kot milijon na klub je. Imajo sicer po lestvici reguliran, da uspešnejši dobi več, ker je tudi bolj gledan, valjda. Logično. Ampak tako, in vsak let to raste, ne? Pri nas dobijo, ne vem, 50 jurjev, ne? Zdaj, ko sem bil v Luksemburgu, ne? Sem nek Luksemburg case nek študiral, ne? Mm-hmm. Tam je nek RTL Luksemburg, ki je pač za pravice dal, ampak oni so se zmenili na koncu unije, sej, to je država, kaj, 300 jurjev ljudmi, ne? Ne veš, neko upravno središče, nekaj brezvezenega, ne, so se pač ta RTL se je menil, ok, mi vam damo novo ponudbo in so oni zahtevali več placa, ne. To pomeni, ne denarja, ampak več za popularizacijo. Na koncu, ko smo prišli na un stadion, ne, pa tisti je gladko četrti najlepši stadion v Sloveniji. Takole, ima vhode, lepše je, ka Domžale, lepše je, ka vse to, lepše je, ka Gorica, pač, ne? Cele Maribor, Ljubljana imajo lepše stadione, kad ima tom nek luksem. In vse zadnje je bilo na evropski tekmi 3 urje ljudi. Ja, poln stadion je bil čisto bitno. Pa navijali se, ne? Pa navijali so, ne? Eš, popularizacija, ne? Oni grejo malo na trening, lej, ne rabite denarja, ne? Ampak boste pa dvignili popularizacijo, prodaš pa več šalov, več kart, spostavaš marketing, o čemer se pri nas spoh ne moramo pogovarjati, če nismo enka Maribor, ne? Ja, se, tam je bil še ta star stadion, ko smo ga šli obiskati, bi bil gladko, kaj, ne vem, top 6 v Sloveniji. Ma bi ga prefarbali in to je to. Ja. On je bil klasičen angliški, ja. Lep, prav lep, prav res. Huliganski, tak. Mislim, ja, ne, in tle vidiš pač, kako ne znajo delati, ne, in pol mi govorimo, smo mi mazohisti, pa gor dol, ne, ja, pač, ne dobiš piva, ne dobiš nič, za vsako stvar se moraš pogajati, ko ti pride, ne vem, jaz mislim, da bi se mogle športne zveze, olimpijski komite, prva stvar, ko so rekli, umikamo pivo iz športnih preditev, pobuniti, da bo manj ljudi gledali šport, ne, pač, ja, foter ne more spiti pera, še otroka ne boš ugledati, ne, veš. Mislim, čeprav realno je na tekmah, večji hazard, če vzameš un popcorn, ki ti spiješ v nem pirne. Večji problem. Ono pokol, kako je v velikih črnih vlečah prilečal na štadion, kdo ve, kje je bila prej. Ja, jaz to ne vem, ker ne jem te pokavke, ne, te pira ne pijem, ampak tako pač se mi zdi, da pač to je osnova za nek fuzbal, če ti hočeš ljudi privleč, ne, in tle bi mogla NZS, ne, ker če gremo, kdo so bili predsedniki NZS-a, ja. Ne, Čeferin, ki je predvsem, če on ni mogel pripeljati to na fuzbal, dati prenos, narediti pogodb, dajte vi to sprogramirati, lahko pa politično se vsak dan pokaže iz ene novice, ne, pol pa ne vem, ne, pred tem je bil, pač tale, kaj je že Gaudetski zavod, kaj je bil že, Simič je bil pa zavrl. Pa zavrl. So vsa tri jaka imena, ne, in če oni niso mogli stisniti olimpijskega komiteja, športne zveze, ne vem, države, ne, ej, to tako ne gre, uničujemo fuzbal, lejte, koliko Slovencev je šlo v Amsterdam, lejte, koliko je šlo na vse zadnje v Korejo, pa koliko je šlo pol še v Južno Afriko, ne, koliko ljudi na teden preživi na fuzbalu, koliko imamo registriranih fuzbalerjev, več kot cel vseh športnikov skup, ne, in vi nam delate ta zakon, ne, to meni vse športne zveze skup, ne boste toliko sportašev imeli kot nogometna zveza. To moraš besedo imeti, ne? To je meni absolutno, kot da ne moraš prodati reklam pa kupati enega resenega trenerja pri basketu z Dončičom. To je pač meni science fiction. Pač, lej, če nek marketinger na Dončiča v reprezentanci ne more prinesti 3 milijone pa da plača še enega trenerja, kol da spusti celo zvezo, ker ste nesposobni. Jaz nisem marketinger, pa vam jih prilečem zdaj. Ja. Sem sam z Mrčem bi mogel več kot pol bačta. Z Mrčem bi si mogel novo bajto zgraditi pismo. No. Sem pa ne samo z Mrčem, ne. A veš, ti imaš tle pač hodečo reklamo, ne. Dončič ti je v reklami. A veš, ti se Dončiča dobiš za ston v reklamo, če si firma. A veš, on pač verjetno, ki gre kje, ali pa Dragiča, ali pa ne vem, Čančar je že na vse zadnje, ampak sploh Dončič, kaj bre. In tle govorimo pa zdaj o fuzbalu, ki so pa še res močna imena. Što so huda imena v politiki, vsa tri, ne? V zelo vplivna imena še zdaj v politiki, pa tega niso mogli narediti, ne? Ali so pa začeli, pa se politi prekinali, ne? Ne vem, prej smo govorili o ne vem, Pro Plusu in produkciji in kako so v bistvu dvigovali in gledanost in vrednost v bistvu tekmovanja, ne vem, pa se to presekali, ker pač, ne vem, logika. Jaz te zgodbe ne poznam, tako da je težko komentiram, ampak sem si jo predstavljal tako, da nekdo ni znal do klubov prideti. Ker zdaj, ne, jaz si
ta šport nas predstavlja tako. Ko si ti, ne vem, predsednik nekega športnega kluba, ne, najprej skličeš starše mladincev, pionirjev, bla, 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 poveš, kakšna je vizija, ne, poveš, kaj je realno stanje, poveš, kako je s financami. Če si ti predsednik nogometne zveze Slovenije, skličeš klube, rečeš, to gre v popularizacijo, a bi vi rajš dobili v njih 50 jurjev, ali boste rajš, več ljudi bo videl vašega igralca, ki igra, več agentov, vse veš, da se jih po Sloveniji giba, imel boš kaj za pokazati, kamero bo tom, ne, ne, in kako to narediš, ne? Nekako tako mislim, da je bilo, ne, ampak so vsi gladko rajši sprejeli tistega vrabca v roki, nekaj goloba na strehi. Pač... Ja, pa lepa težava v klubih, ne? Pa, tudi. Pa... To vse probleme, ki so nesposobni funkcionari na vseh nivojih, ne? Ni zdaj, da so nesposobni samo na NZS, ne? Nesposobni so tudi v vsakem klubu posebej, v vseh teh MNZ-ih so nesposobni, in vse vse en klientelizem in prijateljske veze in in ne moreš, mislim, preko tega ne moreš, ne? Ker ti za to, da v NZS karkoli narediš, rabaš podporo od vsakega MNZ-ja, ki te izvoli. Ne? In zdaj, če, je pa skor to, kaj občin, če ti kandidiraš proti nekemu modelu, ki je ufuran v te in pozna, on ga je poznal, te je bil s tem, je bil v šoli, z unim, so otrocki. On moj obljubo eno igrišče za umetno travo itd. Ne? Ja, in ti ne boš nikoli zraven prišel z neko frišno idejo, z nekim poskusom, da boš nekaj spremenil. Ne? Potem pa skličeš pa župane, ne? Pa rečeš, lejte, vi bi radi, da se vaši otroci gibajo. Imamo 50 tisoč ljudi na nogometni zvezi, ki so prijavljeni kot neki otroci in vi bi jih najbrž radi, kot igravci, in vi bi jih najbrž radi gledali. Ne? Stisnite na župane, ne, oni stisnijo na, naše, na vaše vaške klube. Mislim, pa če ti tega, jaz mislim, da če te ljudje tega ne znajo organizirati, pa to moraš odstopati. Seveda, tle rajš oni velečejo male denarje, pa te neke mini intereske in skupine, ki jih imam, ampak jaz mislim, da so pač uničali fuzbol v Sloveniji. Tako kot jaz mislim že dolgo, da je bil Mandarič nekaj najboljšega, kar se je v Olimpiji zgodil na vse zadnje. Ker jaz ne vem, kdo bo še to gnarja metu tako naslepo, da ga bo vsak okrog, ne, prskutil. Zdaj vidimo, kaj je, se ta Nemcima gnarja več kot Mandarič. Ne. Ja, tako pravi, čeprav ni videti. Ne. Ja, ampak jaz mislim, da ga on ne daje, ker so ga te nategnali, ne. Hrvati, ki so šli z njim v posu, da je on svoje dal, svoje odkupu, jaz se to tako predstavljam, te pa svojega dela ne dajo in zdaj jih uništopira, ker drugače ve, da bo samo on dajo. Ne? Mislim, da on ne ve dejansko nič o fuzbolu in da ga te okrog vlečajo. Ne? In da si sam niti ne zna know-how-a nares, da te vsaj pač neki približno lahko mutijo. Tako si jaz tega Nemca predstavljam, ker on je prišel z avtobusom, s Flixbusom je prišel na ena pogajanja s tem. Ne? Ampak on ima denar, pa je prišel s Flixbusom. To meni veliko pove o karakterju, ne? A veš, tega človeka. Ne? In zdaj, kje boš dobil Mandariča? Klub ne more biti tvoj, skozi mu moraš biti dolžen, ne? Drugače te oni na upravnem odboru te odsekajo, ne? To pomeni, če si ti nek lastnik od Mandarič, imaš itak svoj DOO, ne? Ki upravlja s tem društvom, oni ti more biti skozi. Kdo bo to šel? Takih norcev boš malo najdel, ne? Pol ti postane pa samo še Maribor, ki je pa pač političen klub, ne? Stano pa nimaš, ne, basket klub Olimpija, to je mecenstvo, to je metanje denarja stran od firme, ker je en fan. Tega ne moreš dobiti, igravca ne moreš prodati. Ne. Tle ni nobene resne različe, to je čisto metanje 5 milijonov na let čez okn. Zato, da imaš basket in zato, ker si ti full fan in tate deski je full fan. Mislim, se je basket. Pa se je vano v bistvu posodne. Kaj si devito, ki je posod. Ne. Ja, posledično. Ampak s to se devito ne dobiš nikoli to knot. Ne. Po moje, da ima računico, no. Jaz mislim, da je on pač dejansko fanatik. Jaz basket mislim, da on dela basket že. Fanatik, po defaultu, ki hoče nekaj narediti, do smadnarja, zdaj če on zgubi 3-5 milijonov, hoče dokazati, da nekaj zna. Ne? In tako je. Je pa seveda on nenormalni prednosti, da ima moč, da ima oglaševalsko moč in da ga noben ne more zajebavati. Ne? Ker če on umakne une svoje proizvode iz cajtengov, oglaševalski del pade. Ne? Česar seveda Mandarič ni imel. Ne? Ampak tega ne bo imel tudi noben nov lastnik Olimpije. Ne? Razen, če ga kup ta izna ena ali kva je, pač kama Areno Sport. Šolak, ne? Super. Šolak, po bomo, pa še na štadionu ne bomo tekme smeli videti, ali kaj. Ja. Mislim, na televiziji ne moramo. Basket je tako v cele Evropi je minus, ne? Pač izguba narja. Ne? Je, absolutno. Ne? Pač je brej samo rekomentarja narja skozi okaj. Basketom ne mora zaslužati. Ne? Nima šans. Ja, mislim, da fuzbalska Olimpija bi bila dejansko lahko edini klub v tej državi, izuzemši Maribor, če ima res nore uspehe,
ki bi se lahko preživljal sam. Ne? Absolutno. Čeprav, vprašanje, koliko bi se lahko preživljal sam. Jaz mislim, da je to kar utopija v tem času, ko se pač transferi so vse višji. Jaz sem enkrat šel gledati to. Vsi so mi govorili o tej slovenski olimpiji. Ne? Jaz sem prvi, ki bi imel rad slovensko olimpijo. Pak sem začel takrat gledati treninge mladincev. Sem začel hoditi na tekme mladincev. Interblok neka šola, trener se je na padavcu, ki pač more probati neki, dere, da če bo še enkrat šel driblati, probu driblati, da ga bo vam poslal. To so neki pač difovci, ki nikoli niso živeli fuzbala. Tak more biti za neke analitične stvari, za neke kondicije, ne more imeti pa fuzbala. Ne? In sem šel takrat gledati mladince. Vse mladince od, ne vem, leta 13, 14 v Olimpiji, ki so bili najboljši do leta 19. Ne? Na kirih slovenskih igravcih? Ne? Eš, da, mislim, to mi lahko danes govorimo, to mi lahko razpravljamo, kje je Renato Simič. To je najboljši igralec U19 reprezentance. Jakupovič, to igra drugo ligo, Simič ne igra nikjer. Turkuš, veliki talent iz ne vem, ki je prišel. To igra avstrijsko rekreativno ligo, za dvakrat na teden gre na treninge, pri 23-ih. Ne? Gremo še prej, Zorce. Ne? Dejansko je zadnja generacija, ki je generacijsko šla čez, Zajc Kapun, Bajrič, Mitrovič je bil že malo starejši, pa tale je bil še v tej generaciji. Šporar, recimo. Šporar, ne? To je zadnja tako, da si rekel, da je neka generacija, ne, olimpij. Zatem nisi imel nič. Zatem si imel Žana Medveda in tega imamo zdaj. Te dva kompan Breznik, ki v Muri sedi, pa je igral par minut. Vse ostalo ni nič. To Galko Ureš to minuto igral v celom prvenstvu za Bravo. Za Bravo, ne? Mi bi s tem osvajali, ne? To so najboljši naši mladinci, ki so na vse zadnje osvajali mladinska prvenstva. In zdaj, ne, ti boš mogel uložiti v tuje igravce, ki so očitno, dokler se slovenska mladinska šola ne opomore, ne, kar je pa sigurno 5-7 let, da boš ti dal spet nazaj fuzbalerje. Se Olimpija zdaj pod Usnikom je prva. Ne, ampak, ne, ko gledaš ti igravce... Mladinska ni, kadetska pod Jeričom je prva. Kadetska je. No, je pač prva, ampak ko gledaš ti te igravce, spet rečeš, pa a bo tle kdo uspel? Pa meni se zdi, da pač igravc pa pol na sezono iz mladincev morata počas prijeti v Olimpijo. Zdaj smo bili pač srečo s Sešlarjem, pa s temle, kaj je že, kaj v zadnji Ratnik. Igra. Z Ratnikom, ne? Ampak jaz mislim, da Ratnik je omejen z višino, nisk standarden prvotimac. Ne? In tudi take igravce, če jih boš hotel narediti, boš mogel imeti z igravcem, ki so neki vredni, ne? Banjak je dobro deloval samo po Samardžiču, ne? A veš, ko si imel Wilketa, se je lahko nek Uremovič še razvijal, ali pa neki, ne? Kar meni, te so pa spet igravci, ki te stanjo in ki jih boš težko prodal. Ali lahko zdaj ti tak klub preživiš? Zares? Jaz mislim, da ga zelo težko. Mi samo z igralci, ne? Sem, kdo ti bo dal pa denar? Evo, to, dve stvari. Lastništvo, a bi mogla biti tukaj bolj udeležena tudi občina, ker ne na zadnje, eno fuzbalsko olimpijo bi mogel biti projekt, ki je nad, žali Boga, Svobodami, Slovani in vsemi ostalimi, ko končni fazi zanima tudi populacijo, ki jo na župan zelo rad naslavlja. To so turisti. Ker pač obiskati en fuzbal štadion, obiskati fuzbal tekmo, je fucking dogodek, kamer gre lahko, kamer bi šel vsak relativno normalen turist. Pa kupo dres, pa itd. Ja. To. In drugo, kot drugo, koliko pač projekt bi mogel biti absolutno resno zastavljen. To itak sanjamo vsi že ne vem koliko časa. Ampak to resno zastavljen, da po treh mesecih, ko boš verjel v novo zgodbo, ko boš spet poln upanja, tako kot smo bili ne vem, leta 16, ko smo se rešili Lizeta in je prišel vanda in je bil zapihal je nov veter, da po treh mesecih ne boš pač obupil in rekel, pizda si to isti drek, kaj je bil, ne. Da boš z veseljem kupil sezonsko, da boš imel možnost iti v šop, kupiti šal, dres, karčeš. Ampak jaz vsem tem vidim ogromno enih težav. Prvič, da slovensko gospodarstvo kanalizira denar v klube, kjer neki ljudje malo noter dobijo. To pomeni, mi damo v tvoj klub 400 jurjev, ti nam pa 200 vrn nazaj. Če ti hočeš imeti resen klub, tako ne moreš delati. Absolutno. To je bil del v basket klub Olimpija, vidimo, kje je zdaj. Ne? To pa na državni ravni je tudi problem. Ne? Da te vzpodbuditi, pač pizda, da bo investiralo v šport. Ne? Vem, ampak zdaj Olimpija ni tista, ki bo na... Ne? Če vidimo, da nogometna zveza s Čeferini ni mogla nič, s kje bo Olimpija vzpodbujala to. Ne? A veš, zdaj mi nismo v okolju
ne, mi smo neko upravno središče, nismo v okolju nekih ful privatnikov, ki bi z nekimi parami, ki bi se jih nabrali 20, lahko to, ne, sfinancirali. Ne, tudi ne moraš imeti, mislim, jaz mislim, da se za klub, kot je Olimpija, ne sposob imeti že pečjak reklame, ne, na stadionu, sorry. Ne. Pa veš, kakšen fan je bil stari. Ne? Ja, vem, kakšen fan je, ne, ampak ne, že to se pač ne spodob, ampak razumem, edini so, ki ti dajo denar, ne. Zdaj pa pač, jaz mislim, da gospodarstvo ga bo dajal ven, pa v neke olimpijske komiteje, pa zdaj tak Tom Bobinac, tja bomo dali v nek šport, neka Maruša, Miš Maš bo tekla, un se bo lomu nadila, hun kroz bomo 3 leta forsirali, ker bo un nehal gond ta kroz z unimi brki, noben več ne bo vedel, da to obstaja in noben ga prenosa ne bo več, ne. Zdaj pa ti, ne, v tem okolju bandwagonov, to pomeni, kar moraš najprej ustvariti, so novinari. Novinari morajo biti tisti, ki bojo folku predstavljali zgodbo. Jaz sem, ko je Mandarić prišel, izjemno analitično sledil temu. Srbi, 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 Srbi. Posod Srbi bo prišli, nobenega Srba ni bilo. Potem je prišel Stojić, ker jaz mislim, da dejansko, če ti prideš v slovenski fuzbal, nimaš v Sloveniji nekega športnega direktorja, menedžerja, ki bi lahko dobro pokril to, kar bi ti kot nek Mandarić s tujim kapitalom vam prišel. Da ima dost pokrit, da ti bo pripelil 2-3 top igravce iz tujine, kar je se je zgodil z Radovićom, ne? Pa z unim, ker se ga niso mogli registrirati, Lazovićom, ne? Ali kaj je že bil, ne? A veš, da si ti pripelil neke Alveše, Mimune, a veš, Alveš je ipak bil igral za to ligo, ne, za dost malo denarja, sve so bili tudi to mun brazilske komiteku pa. Ampak veš, unom ti vero bi danes tle dal 20 golov. Ne? Pač, ne, to so igravci, ki so prišli, on je šel all in, ne, takrat Mandarić. Ne, nimaš, ne, pripelil si to in enkrat jaz to Mandarić me kliče, to nekaj sedimo prav. Pa te novinari, oni mi nema slovensko. Šporar jaz sem podaljšal, ne. Hentija jaz mislim, da bo vsi mi pravijo to če raditi. Podaljšal smo, ajde, ni slovenc. I on sem doveo sve kurčine. Kakšne kurčine? Sve na K. Krefel, Krona, Veter, Kelhar, Klinar, ne? A veš, ne, 4 na K Slovence je pripelil, ne? A veš, iz mladincev je probil dati takrat te Gajiče, Jakobe, Novake, ki pač spet nikjer ne igrajo, glih zanj sem videl, da Jakob Novak kluba nima, valjda, ker je v Turčiji odigral za manj, kot tekmo vsega, ne? To meni tudi 90 minut v 3 tekmah ni odigral, ne? V celu ni mogel. To so naši najboljši mladinci, ne? To meni, on je hotel Gajiča, pa je hotel Turkuša, pa pol je hotel, kaj bi, Marko Gajić, ne? Ta, ki je v Radomlah, ki je celo nekaj igral v evropsko tekmo, a je bil a ja, ta, Luka Gajić. Ta je bil Luka Gajić. Sin od Unga iz Ilirije. Ja, ja, Luka ja, Gajić, ja, ja. Ne? On je to probil, ne? A veš, probil je pač nekimi slovenci, vse je bilo narobe, ne? Bušili so ga celo sezono, ko je bilo Olimpija prvak. Biščan, ki bi mogel za 20 pik osvojiti, Biščan je imel 2 ekipi, jaz sem šokel na treningu, niso se tepli na treningu. Zakva? To je Sagadin zmagal, ko sem hodil na basket treninga Olimpije, on je imel 2 ekipi, on je imel 13 igralcev, 30 poh na tekmi ne boste igrali. Zdaj pa Roman Horvat, ti si Milan prinesel tlele 9-30 pa Luzano, ne boš igral na tekmi, če ne boš na treningu se boril. In tam smo se mi v zadnjem krogu matrali s tem Biščanom na un penal, ne, tam bi Olimpija mogla za 20 pik vse zguziti. V nekem normalnem, ne, če si ti pogledal postave, kaj je bilo, Brkić ni mogel igrati, Tijanić, ki je vskoz govoril ta Biščan, Tijanić je okej, okay. V Kranj so ga poslali, ne, te Jurčeviči to sekunde ni mogli tom igrati, ne. Šavramovski je šel pol v Zvezdo, pa v Turčiji se zdaj šel v Bosno nazaj, ali kam v Zenico, ampak so neki igravci, mi smo se smejali temu Ramovskemu, to je vreden milijon, to ni trenutno vreden noben igravc Olimpije, ne, a veš, to smo imeli mi takrat v klubu, ne, pa ga nisi mogel preživeti, ne, in zdaj, pač klub fuzbalski živi tako, da boš nekaj prodal, če ti nimaš dobro na donske šole, moraš imeti pa izjemne menedžerje, in zdaj, ko ti trener, ko ti mediji bušijo, da zgodba ne dela, pri Mandariću, zdaj, deleč od tega, da je bilo vse idealno, ne, ampak kar naenkrat smo imeli plakate za tekme po mestu, kar naenkrat se je šop Olimpija naredil, pa so se preselile karte, da si lahko na fuzbolu dejansko karto kupil. Ne, prej si mogel iti na basket dvorano po karto. Tako, minimalne stvari so se spremenile, pa je kar naenkrat ta semafor začel delati, glavni, ne, pa postave so bile gor, ne, še na začetku pač skoraj nisem vedel, koliko je rezultat. Tako, minimalne stvari so se spremenile, vsak posameznik je, ki je prišel, je nekaj dodal in to je obstal, ne. In pa rečeš, ne, zdaj, kdo bo, ne, in zdaj pa stoji, ne,
Zdaj pa rečemo, so Nemci, tle stoji. Mi stojimo za vsem. Ne? S tem, da Olimpija kako bo preživela, ko nima niti svoje infrastrukture. Ti si skos na aktualnega župana, odvisen, aktualni župan tega stadiona ni naredil do konca, skos imel interesa v Bravu, zdaj ima malo več v Olimpiji, ker njegov vnuk igra tle, ki je star 18 let, pa jaz ne verjamem, da bo naredil kariero, ker pri mladincih Olimpije meno ni top 5 ali pa top 6. Ne? No, pa vem, on, on, pozici, on niti za tretjo ligo ni to, to je dejstvo. Ne? A veš, tako da pač ne... Ne, zdaj pač Janković bo itak po mojem jezen, ker on ne bo igral. Ne? Veš, in tle mi živimo, to, to je realnost države, to, to bo Jankovićev ego trip. Zakaj bom jaz dajal to Olimpijo, če ne, moj vnuk ne bo igral? Ja, sej, zdaj, na mladinski nogomet si se že malo referiral. Ne? In to je, sem glih kar pripravil članek, se smo ga tudi že ven dal, oziroma intervju na, našega velikog broja, jeden z Nedeljkom Gugoljem. Ne? Legendarnim trenerjem Olimpije v 60-ih in 70-ih. In je razlagal, ne, kako so oni takrat to imeli organizirali. Oni so imeli komisijo za mladinski nogomet, ki je imela besedo pri tem, kako se klub vodi. Oni, ko so oni rekli, mi ramo to, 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 so jim oni to dali. Ne. Oni so imeli, recimo, pogoje so imeli za en kurc, imeli so tisto jamo, pa ene par brezvezdnih igrišč. Ampak, imeli so pa, deluje za njih, ne vem, Radoslav Bečejac, ki je bil igralec, ki je igral v finale pokala prvakov, ne, pa ne vem, vsi te bivši igralci Olimpije, ki so neki dali v prvi ligi, so bili trenerji mladincev Olimpije. In to so bili ljudje, ki so točno vedeli, kako učiti otroka igrati fuzbal. In on je razlagal, ne, ti njega, z enim igralcem sta se ukvarjala dva človeka, če sta mislila, da bo kaj iz njega. Ne. In on je 50-krat nabal isto žogo, vzit in nazaj, vzit in nazaj. In pa so imeli neke te, in te vaje, in te, što, to se danes ne dela, danes, kaj danes dela, malo trimčkajo gor pa dol. Zakaj se to ne dela? A viš, pa imaš pa te, ka Ala Jerič, ki se mu igralci cela smejijo za hrbtom, ki nima nobene karizme, ne? In pa ti trenira tele 17-letne mulce, ki, pa je še celo prvi z njimi, ne? Ampak kaj bo te otroke naučil? Koliko teh igralcev, ki so zdaj prvi v kadetski ligi, bo igral slovensko ligo? Jaz mislim, da dva. To ne? Smo veliko, po mojem, rekli, ja. Ne? Ja, mislim, tega jaz, ni, ne? Tega jaz ni. Tle vidim, koliko so te neki brezvezni hrvaški igralci tle superiorni. Nek ta Klepač pa to. Pa to je, ali pa ta, ki je bil pri Olimpiji, menalo. Ne? On tehnično ni neki boljši igralc od teh mladincev Olimpije. Ma pa neverjetno večja jajca, ne, ker fuzbal ni samo tehnika, pa to, ampak je cel attitude, ne, se imenalo je, trikrat je šel dribling, pa je zajebil, ampak četrto ga je pa dal, ne, ta pri nas se pa v serije, ne, kad dvakrat zajebe, v konc gubi, samo zavez gre, ne, in to je ta pač narod, ne, mi nismo samo zavestni, mi ne bomo ustvarali, mi bomo vsi imali ful velike plane, ampak noben pa ne bi vnačil. In zdaj, če se vrnemo na Nedeljko Gugolja, školiko te tako stroj zdaj stane? Zdaj imaj pa ti tok trenerjev, pa tok se ukvari, pa imaj starše, ki jih takrat nisi imel, ne, imaj starše, ki ti bo, jaz poznam dva mladinca Olimpije, sem foto rekel, stari, če bo tvoj tamal šel v Italijo, oba sta šla potem v Italijo, kje bo čez dve let? Tam bo prišel med črnce, ki so noro hitri, ki se borijo za life, med Italijane, ki jim mamice kuhajo, ne, ki imajo celo nutricionistiko, da bo njihov sin uspel, in on brez vsega se bo mogel znajdeti v tem okolju. Ne? Če bo to preživel, pa prišel v prvo ekipo, pa bo car, pa jaz, ki sem bil tamal, sem bral o nekih Borutih Semlerih, ki sem se takrat smejil, kaj mi pišete o mladincih Bajerna, a bo kaj pa člani naredil, ne? Veš, pač on je bil velik, kaj jaz, pa zdaj bom pa tam zabil v Bundesligi, pa kje? Z 1,65 m. In bo sem gledal čez 5 let in je doma kolačke pekel, ali kaj neki. Je za Varaždin, ali Belupo je na konci greval. Ja, no, potem je pa doma, pač v pekarni je razvažil, je pač te navihančke. No, pač o tem govorimo, ne? In zdaj, če ti hočeš to vložiti, če hočeš imeti fuzbalerje, ne? Pa zdraven še sodobno tehnologijo, ker je bi ga analitika tukaj je, ne, koliko pretečeš, koliko imaš, ne, pluča močna, ne, karakter, vse. Ti moraš imeti tle štab, ti moraš imeti tle mladinsko ekipo, ki te stane, moraš imeti svoj mladinski center in tle se mi že ustavimo. Olimpija nima stadiona, kjer bi dovolj velikega stadiona z slačilnicami, za vsem, kjer bi igralci Olimpije trenirali. En dan pred evropsko tekmo jih župan sel iz enega stadiona na drug. Ne? In pa mi rečemo, Evropo so zgubili, pizda. Ja, no shit, pizda, kje si že to videl? Ne? Veš, mi se moramo tle začeti ukvarjati. Mi nimamo stadiona, od župana smo odvisni. Zdaj, kdo bo dal denar v to? Ti nimaš nobene infrastrukture, ti imaš klub, ki mora delati z minusom, da ti tega ne da,
denarja ti ne bo dal, da boš ti imel filozofijo, imeti igralce, zaposlene v klubu. Jaz si zdaj le naredim na papirju klub, ki štima. V 2 minutah ga mi lahko naredimo. Pokličemo vse bivše igralce na VIP tribuno, da so tam, vsi se bojo slikali. Pokličemo par teh bejp ljubljanskih znanih, ne? To jih jaz pokličem, pa jih ne poznam. Vse bojo tja pošle, da se pokažejo. Zdravim boš dal 3 medije, ki bojo napisali v niso tle. To je delala basket Olimpija v času Eurolige. Tam so dali par ljudi, cela Slovenija je bila tam. Vsi na to hodijo, ker mi smo bandwagon nacija. Osvojil boš sem, kaj pa bo, ko neki ne bo uspehal, pa ko bo nasleden PR in ne bo te zgodbe nadaljeval. Ne? A veš, in da ti prideš do tega, moraš imeti ti resen klub, potem se bo pa z dva trenerja ukvarjala z enim. Ne? Jaz sem tudi rekel v tem Mandariču, cime te moraš ti imeti sem ne, da tebi svetuje, ampak da ta male napadalce uči trikov ena na ena. Ne? To, kar je on delal, on je imel video kasete od Stojkoviča in od vseh je žel naprule in je to drkal ne, na igrišču. Tako ga boš ustvaril novega, ne? Ampak to te stane. Ne, a to je ideja od tebe, da bo to enkrat rekel javno, pa neki Milutin Mirotić, če je raditi v našoj omladinskoj školi, on će da uči jedan na jedan igrače mlade. Mislim, jaz sem mu to rekel, jaz kaj je bil Marko Milosavljič, njegov PR, ki so se 2-3 dobila, ne, ja sem mu pa čekal, da ti to zrihti, ne, pa tudi rekel sem mu, prepel si te Angleže, ker čim boš imel te Balkance, vsi te bojo učerupili, vsi se bojo delali neki, vsi te za rokave vlečejo, pa vsi so nesposobni. In to se je zgodil. Ampak po drugi strani pa jaz mislim, da pod 10 milijonov ne moreš ustvariti resnega kluba, da bi ti z njim naredil tok dobre marketinške kampanje, da bi klub lahko imel 3 urje recimo ljudi na tekmo, ne? Pa da bi probil vsaj nekaj v Evropi narediti. Ker zdaj, če kdaj imaš za neko to konferenčno ligo, zdaj vrata odprta. Ampak to vprašanje, koliko časa še, ker zdaj nismo imeli nobenega not, Mariborove pike so že šle, hmalo bojo šle še unije od Mure iz konferenčne lige in boš tudi ja že teži prbil. Ne? Zdaj vidiš, Kapun igra estonsko ligo, pa to je liga kot slovenska, mi smo se temu smejali. Ne? V času, ko je šlo to iz Jugo lige, kaj bojo te Estonci, to mi je Olimpija, jih je povozila. Enkrat smo z enimi penale streljali s konto, ali kaj jim izpadali, se mi zdi. To je bil, to je bil nadnaraven šok. Ne? Zdaj imaš pa pač medije, ki ti vsakega trenerja ti odžagajo. Jaz sem gledal treninge tega, kaj je bil Stolica. Ne? Pa to je jeboga. Pa on je najbolj igralski trener, kar je. Jaz sem imel feeling, ko sem tekme gledal pod Stolico, vsi so mi ga okrog pluvali. Stari, pa te igravci vejo, kaj delajo. To je tudi Kapun rekel, ja. Da je Dinič pod Stolico točno vedel, kaj dela na igrišču. Zanimivo. On je, golman je bil vodišek, ta je tle, stov, ta je tle in sta šla noter v prostor. Malenkosti sem prvič videl pri njemu, potem pri Varišiču in potem pri Savi Miloševiču, pa zdaj pri Jeri. Vse je ostalo pač, ne, miro tako. Dejansko, ampak dejmo ga rušiti, ker on je Srb, ker so ga postavili. Se jaz verjamem, da to ni bila Mandaričeva izbira. Ampak če ga pa že imaš tle, počak 2 iztekem, preden ga nafukaš, da spet Srbi, spet to, poglej, kaj dela. Ne? Ampak tukaj ni bilo poglej, kaj dela, tle je bilo, ta mora tako iti. Ne? In ti je šla Evropa in ti je šla 3 kola in mogoče še naslov prvaka. Jaz ne vem, bi on kaj usvojil. Ne? Ampak ne, isto je Savo Milošević, ne, se jaz štekam, da je nov lastnik kluba. Ko Savo Milošević je končno dal kompa na Breznika, ki zdaj v Muri ne igra, on je pri Olimpiji tom igral. Dal je tega, ki skozi pozabam, kako se piše. Ratnika. Ratnika, ne, noter, dal je noter, Gavriča je v klaplu, ki jaz mislim, da mora na obrambi še ful delati, je pa dober tehničar, ne. Že neke mladince je začel vklapljati, ne. A ješ tudi Kureš, ki jaz mislim, da ne more igrati prvo ligo, je probu mu je dati čanso, ne. Štom trenerja, ampak se nič ne zgodi. Zdaj pa ne, kdo bo vložil 10 milijonov, da ti prideš, da imaš ti trenerje mladincev, da bo PR delo, da bo reklama, da bo ne? No pa se Mandarič je vložil 10 milijonov, ne? Samo on je komplet vse vložil plače igralcev in absolutno nič drugega, ne? Pa malo to, marketinga. To mu najbolj po moje, da... Ne? On mladinske šole, on je skozi govoril, mi moramo imeti slovenske igralce, mi moramo ne vem kaj. Ja, pizda, ne? Narediti podlago za to, ne morajo, kaj bojo zrastali, okay, gobe podražijo, ali kaj. Zdaj pa, kako bo katerikoli predsednik Olimpije to naredil? Olimpija nima infrastrukture. Ti nimaš... Zdaj imaš 2 nova... stadiona, ki nimaš tuša v zdraven. Ti moraš hoditi do njih, ne? Stadiona, ki sta prekratka za zdraven, ne? Vse, to bo... Dobar, se, pač mladinci bazirajo na jami, ne? Tam načeloma... Pa ti že ni nič.
Realno, če bi mi hoteli... Da morajo pač kadeti pa pač mladinci vsak na svoji pač polovici trenira. Kaj to ni nač. Ne? Pač. A veš, mi moramo ustvariti, da ima Olimpija 5 stadionov, da na enem trenirajo člani, da lahko ta mali gledajo člane, se od njih učijo, da je to vse povezan. Ne? Da ta klub deluje, ne? Da imaš ti pač površino, kjer se gre, da se lahko stuširajo, da lahko na vse zadnje trener in štab prve ekipe pride 20 minut prej in si ogleda trening mladincev ali ima koga na oku, da nekaj zna, koga bi lahko uporabil. Ne? Veš, mi nimamo osnovne infrastrukture ja. Za to delati. Ne? Mi ja, nimamo sam, savan, mi nimamo ničesa. Know-how se mi zdi, lej, en primer iz leta 85, ko je Olimpija padla v slovensko ligo, ne? Ja, to se je zelo dobro spomnim. Sem gledal tleti. Takrat je bila jama še SCT. Ne, ko je pač vsi, bolj ali manj vsi igravci, ki so bili pokurca vredni, so šli in so, mislim, da je bil takrat še Verdenik celo trener in je dal igrat, bolj ali manj samo igravci iz mladinske šole, ne vem, Ubavič, Gliha, Gruškovnjak. Ja. Irgolič je bil golman takrat, pa so pa te. Ja. No, ampak to so bili, mislim, pol sezone so bili pol relativno slabi, ampak to so bili fucking mladinci Olimpije, ki prej niso igrali resnega fuzbola, ti si jih dal igrati slovensko ligo in te mladinci so igrali to slovensko ligo. In ni jim šlo najboljš, ampak pol drugi del sezone so pa že rastali, so pa že, ne, zdaj, da se ti zdaj to zgodi. Kje boš ti, ne, ampak a veš v kakšnih katastrofalnih pogojih je delala Olimpija 84-85, nič ni bilo, ne, ampak so bili pa Bečejac, pa Rogič, pa ovo ono, ne, pa so nekako imeli to mladince, iz nič so jih delali, ne, ampak, ker je bil know-how, ne, zdaj imaš pa pizda Jeriča, pa ne vem koga, ki tam, lejte, tale, pipipi, ne, a veš. Pod Manaričem si imel know-how pol leta postavljen, ne, takrat, ki je bil beli vodja mladinskega pogona, kot rečemo v bistvu zadnji trener, ki je dal skozi ono generacijo mladincev, ki je uspela, ne, ki smo prej omenjali. Ne. Ampak ti si spet, ne vem, po 3-4 ali kolikih mesecih je se razul, ker pač ne vem kaj, komu ni bilo prav. Ne. Ja, ker pač to tako pa nas je. Ne. Pač tam je sistem, postav tega, damo v mer. Vsak nastavk ga odrežeš. Jaz mislim, da je tvoja težava, da se ti preveč vračaš nazaj. Jaz te bom zdaj čist deklasiral na tem, kar si rekel. A veš, proti komu je Olimpija igrala? Jaz sem hodil na te tekme. To so bile Gliha, Komočar je bil moj sosed. On je požrl eno fucking torto, največji talent jugo fuzbala. Torto je požrl v naših zaščičanih in šel tekmo odigrati in je Olimpija zmagala. On je odkrat, ne vem, 16-leten mulc, 15-leten, ne, pa je igral za člane. Ko ne so igrali proti Steklarju? Mi govorimo, Olimpija ni imela nič. Kaj je imel Steklar, ki ga je Olimpija bušila v slovenski ligi? Ja. A si bil kdaj v Kikindi, Leotar Kikinda, druga liga? To je bilo slabška Olimpija. Tudi jame niso imeli. To pomeni, ko si ti Olimpijo primeril s tujimi klubi, z jugo, je Olimpija imela velik. A, imela je cel bazen slovenskih igralcev, ki jih je počrpala, kar je 2 milijona ljudi. Sej to niso vsi igralci Olimpije. Sej od Čeha Fotar je bil Mariborčan, pa je igral za Olimpijo, pa je tle rastu. Gliha je bil Ljubljančan, Žida, Najd Novak je bil Ljubljančan, Komočar je bil Ljubljančan. Hudarin je že prišel iz Trbovelj, pa iz ne vem kje, Silvester Štok isto, ne? A veš, gore dole. To niso bili izključno ljubljanski, to pomeni, ti si imel najboljši bazen vseh slovenskih igralcev takrat, koliko je imela Olimpija pod Sagadinom v basketu, ki je imela čez Postojno, ki je imela čez Slovana, pa si dal ti Bačarja, ki je razvije, pa tega tja, pa to. Ne? In zdaj ti si igral s Steklarjem, ti si igral, jaz se teh tekem spomnim, jaz sem bil na teh tekmah, ti si igral z Medvodami, ne? Ja, ne, to je kasnej. Ne, to je bila 85-86 sezona, ker je bila Olimpija v... Ja, sem ni bilo Steklarja, ni bilo Medvod, to so bili, viš, kva so bili, Aluminij je bil recimo... Elkroj, mislim, da je celo igral. Muzirje, tako je... Kaj je bil Kovinar, Celje, ali Fužinar, ali kva, Kovinar, mislim, da se je rekel Celju. Kovinar Maribor je mogoče bil to. Ne, Celje je imel nek ime, no, tudi tako. Kladivar. Nek, Kladivar, bravo. Ja, ja. Ne, Kladivar, Celje, nafta. O tem govorimo. No, to je Olimpija rabila se sipati. In ko je prišla v drugo ligo, jaz sem šel k bratu v vojsko, Zrenjanin, ne, s kjerim se je Olimpija rodila, borila za prvo ligo, proleter Zrenjanin, pa jaz sem rekel, pa kje te igrajo fuzbal? Ne? To za njih je bil jama presežak. Dajmo biti realni. Ne? A veš, in danes... To moraš primerjati s konkurenco, ko je Olimpija imela. Ki je prišla v prvo ligo, je bila pa jama že tako. Ja, za Zvezdo pa to je bil kurac, ne? Ampak tom Vinkovci, ne? Dinamo Vinkovci, ki je bila tudi prva liga, ne? Je bila pa že Olimpija enaka s pogoji. Sem te imela za sabo pa v Slovenije, pa Šoškiča, ki je bil Mučkaroš, pa Gugolja, ki je bil Mučkaroš, pa te trenerje, ki so neke pralne stroje privlekali v klub, pa neki. Pa, ne? Pa celo generacijo igralcev, ne?
A veš, še iz jugo šole, še s tem treningom. In zdaj pa jaz mislim, da za to rabiš na začetku infrastrukturo, pa pa še nadaljnih 10 milijonov prve 3 leta, da se vzpostaviš. In kje jih dobiš? Ja. In predvsem pa, da boš dobil 10 milijonov, rabiš med pa gledalce. Ker nihče ne bo kupil kluba, na kateri... Vsi bi imeli nekega novega lastnika, vsak nov lastnik, ki je resen in bo vlegel, bo prišel na 2 tekmi Olimpije. Ko bo on videl, da ni gledalcev, bo rekel, zakaj bi jaz to kupil? On gre rajš kupiti nek hrvaški klub, ki ima isto gledalcev, pa ni iz prestolence, kjer je manj pritiska, kjer lažje gradiš igralce. Problem bi mož biti prvak, ti težko zgradiš igralca. Pa dajmo zdaj reči, ali smo mi pripravljeni reči, dajmo 3 leta mladi ekipi, da se gradi, pa ni cilj Evropa. Ja. Noben ga navš imel na stadionu. Ja. Noben ga ne boš imel na stadionu. Pa medij te bo, ko bojo 3-krat te mladinci tekmo zgubili, te bojo deklasirali, da to ni noben projekt. Pa pol leta ga boš nehal. Ko te bojo vsi novinari pluvali vsi. Lahko je reči, probi, naj en proba to narediti. Naj en pride zdaj pred kamere, pred Dragonse, pred ljudi, ej, vi hote na tekme, hvala, ko vas imamo, iz srca vam povem, nimamo denarja, gradili bomo mladince. Prvo, ko ga bo vprašal, kjer mladin zadnjih 7 let je iz slovenske nogometne šole išel in boš ti čez celo Slovenijo mladincev se spomnil enega, ki igra v Avstriji in ki je bil itak ekstra talent že takoj, se bo zgodba končala. Ne, se Slovenija ne more nabutati nobene reprezentance. Spet, ko boš igral proti Estoncom, te bojo oni izločali ven. Ne. Največji uspeh Olimpije je, da je une Helsinki nabila takrat 5-1. Ne vem, kdo je bil trener. Linta, se mi zdi. Ne. Jebi ga. Maribor ne more teh Helsinkov nafukati. Ne. Dajmo biti realni. S Finci se mi borimo. Ne. In zdaj boš ti rekel, zdaj pa mladince trilovo. Pa tacaj te bo basket pojedel, tacaj te bo vse pojedel. Ne, ti, ko imaš uspeh, moraš obdržati gledalce. Sem sej, pri Olimpiji se mi zdi tak nikoli ni bil cilj, mislim, ne vem, dobro, so verjetni kakšni, ki sanjajo, da bi bila Ajax, ampak gre samo za to, da ti že furaš to nogometno šolo in če jo plačuješ in če jo vzdržuješ, potem bi bilo, bi se spodobil, da dobiš enega igralca na 2 let, recimo. Bi se, zdaj mi pa povej en ampak, slovenski klub not name Domžale, ki ga dobi. Ja, ne vem, zdaj, a veš, sej, jaz ne pravim, da je to samo od Olimpije problem, ne? Maribor ga nima. Maribor 20 let nima svojega igralca, v Mariboru sploh mariborskih igralcev ni bilo. Mm. Ja, zdaj, Olimpija ima srečo, ker je dejansko, ne mislim, da je Rudon je celo pripelo te, tegale Sešlarja, ne, pa kompana Breznika, pa Ratnika, da je to dobila, ampak to spet ni nihče za res proizvod Olimpije, to je že hladincom Olimpije prišlo. Ja, ja. In jaz mislim, da Olimpija bi mogla graditi, da na najboljše ljubljanske igralce dodaja vse slovenske po enega na sezono, tipa Maj, Fogec, bla, bla, bla. Ampak potem moraš imeti pa prehod. Za prehod moraš imeti pa denar, ker moraš imeti pa izkusnjaka, ki bo 18-letnika naučil igrati. Ne, ki te bo pa stal, ne? Ilič pri 33-ih te je najbrž stal, veliko več kot kdo drug. In zdaj, če ne boš imel uspehov, si spet tle, to pomeni, nekdo mora priti po mojem, ki bo imel 30 milijonov za 3 sezone, ki bo pa začel te mladince graditi, in ki se bo hkrati zavedel, da bo Ače, ki niti približno je bil najboljši igralc v mladinske šole, je edini, ki je potem resno igral. Sorry, jaz se ne spomnim igralca, ki resno igra. Jaz to spomnim, Pavlovič, ali kaj je ta... Mihael, ja, ja. Ne? On je še za Koper neko igrati zadnjih 5 tekem ga v postavini. Odigral je pol tekme proti Olimpiji, konc, le to je ven. Ja, ja, se to... Tem govorimo, to je tudi pač, Kadriča, ko ga kupaš, ne? To je pač naš problem, ne? Ampak... Kompletnega slovenskega nogometa, ne? To bo trajal 10 let. Ne, ti bi po Olimpijo ta cajt imel. Ali pa 20 let. Ali pa se ne bo nikoli rešil, dokler država v to ne bo vstopila. Dokler ti ne boš mogel biti lastnik kluba. Ne, veš, imamo še zmer, smo ena od 3 držav, kjer ne moreš biti lastnik kluba. Ne. Vse ti to lahko narediš, da še zmeri mora imeti navijači svoj delež pa svoj glas. Ne, sem dobro, sam lej, pač ta Švabo je de facto lastnik kluba. Ne. Se ni, pač on je predsednik... Seveda, zato ga lahko tudi v peto ligo vrže. Ne. Ja, in pač on je predsednik društva in obenem lastnik DOO-ja. Tako da samo iz predsednika društva ga ti lahko odstaviš. Ja, ne moreš, ker se moraš včlant. Ne? Mislim, ja, vsi so noter, se so včlanjeni. Se, jaz kdo? Znam ljudi, ko so včlanjeni. Ja. Ne vem, bivši vodja Dragon so včlanjeni. Ja, vem, mene, veš, koliko imam trenutno članov društva? Mislim, da okoli 30. 30, ne? Od tega je pač 15 ljudi odstavil. Ali pa reče, mi smo najdeli enega novega, te bomo mi odstavili. Ne? In v to ne bom menšil, jaz se pogovarjam z ljudmi iz tujine.
Dokler vi tega ne boste spremenili, jaz ne grem v tako. Jaz mislim, da ni problem v tem. Jaz mislim, da je problem marsikje drugje v tem, da oni pač res obvladujejo klub, vsem ga ne moreš vzeti, realno. Kaj, kako jim ga boš vzel? Zakaj ga ne moreš vzeti? Zakaj misliš, da je rastel Darkup vse ljubljanske takrat, ki je bila pizderija, vse ljubljanske redarje, da so prišli na občini zbor, pa jim je plačil, ne vem, 300 evrov, pa šef redarjev je rekel, vsi pridite tja. Zakaj, če jim ga ne moreš prevzeti? Redar je izjemno politično korektna beseda, ki se uporabo. Ja. Ne, Mandarič je meni to joko dvakrat. Pa neču, da stavim još više pare. Ne, pač to mene lahko nekdo odstav. Meni se lahko odločil, nekdo se zaroti, nekomu grem na kurac, oni bojo rokce dvignali, mene ni več. Jaz bom imel še zmeri, dolg dolim, kdo mi ga bo pa plačil. To niso tako lahke stvari, jaz sem se s tem že z Lorbkom takrat na basketu pogovarjal. To so zelo, zelo zajebane stvari, ki se jih folk zelo ne zaveda. Ja, ker sem mislil, da bojo zdaj s tem, s to napol privatizacijo, ne? Ja, da bo vse rešil, pa se je zdaj vse v redu. Ne? Ja. Pač ne, ni. Ne. Ker noben klub tako v Sloveniji ne more delovati. Ne? Poglej, vse te Celje, Pivovarno, Laško, Rokomet, Krim, Elekta, to so bili vse pač meceni, dokler niso ali oni šli, ali pa jih ni nekdo, se je pač v firmi zamenil. Pa kaj si omenil, glih kar Celje, ne? Zdaj, odkar je Heineken lasnik Union Laškega, ne? Oni, ki so pač prišel čas za obnovitev pogodbe sponzorske, so oni rekli, opa, no, zdaj se bomo šli pa po pravilih, tako, ker se pač to gre ne v Evropi. Heineken je tam pač postavil tako, kot ima v veliki večini Evrope. Se pravi, ni, vi dajte nam nar, pa se vidimo čez en let, ampak more klub more dejansko delati na pač vseh nivojih sklupi z Heinekenom in pač vse. Ne. Zdaj se pa jaz pač definiram, veš, tudi v fuzbalu je. Ne. Ok, se jaz tekam, da je ta neka, pač bom rekel, pač varovalka, ja, bil je sekal, da ti pač dejansko ne moče, ti prvič klub v bistvu registriraš kot društvo, ne, ga zelo težko ga v DO spremeniš. Ne. To je JP razumel. Ne, ja. Prines ga ne moreš. Ja, se pravim, ker je kao zveza dala pač varovalko, ne, da ne bi... Zveza, zakon je tak. Ja, pa tudi pač zveza je pač imela interes, ker smo imeli tukaj pač pejavnika, ki je... No, okay, pač ke, ja. Prines mora biti vse športne društvo. Ampak, kaj veš, če pač nisi ne, že v osnovi... Moš. Če ga ti ustanoviš kot DO, je lahko DO. Ampak, ko pač delaš nov klub, se moraš, recimo v fuzbalu, se moraš ti v bistvu odločiti, ali ga boš naredil kot DO ali kot društvo. Ker pol, čez, ne vem, 3 leta ga ne moreš več spreminjati. Tako kot prvič ti klub registriraš, tako je. Ne, ker sem DO pa lahko v DD pretvoraš. Ja, to pol je vse nekaj pač firma. Imaš DO. Ja. Ne, potem imaš pa panožne zveze, ki ti spet ne dopuščajo, da DO sodeluje noter. Ker so obtičali v letu 70. Komisej, komitej okay. Naprej. Ne? A veš, tako da, ja, se definitivno strinja, najprej mora vse to biti, bomo rekel, organiziran kot firma, pa se pa mi lahko pač pogovarjamo. Ne pa, da imaš društvo, s kjerim upravlja DO, no, ki ne sme več plusa. Ne? Pač, ne kar je že v počasnovi skrega. Bo pač to, ki to davka plačil. Ne? Ampak kaj pa bolj Celje, recimo? Ne? Celje je pa mafijska zgodba. To je no. Pa denar gre prek ampak Dubaja. Ampak je popolnoma na isti način organizirano. Ma DO, pa ima društvo. Ne? Sama se s Celjem kdo ukvarja? A se kjer medij ukvarja? Kjer navijači mu leti? Ej, vi slabo delate. Vi unga plačujete iz Dubaja. Pa da bi to pri Olimpiji naredil, 10 dni bi vsi mediji pisali. Zdaj ti povem, 10 dni bi pisali in sprazno bi stadion. Spet so mutni mislim, poslovi. V Celju delajo pa karčijo. Pa vse boli kurac. Pa obrez, ki je tom v Celju, to še, to je pa dober klub. Zapračizijo. In to je pa Olimpija. Tle se moraš pa vzeti za kup, da pa igraš za Olimpijo, ki je pa brand, ki je v državi, kjer ti ampak to pol ni stvar organizacije, ampak stvar pri Olimpiji okolja, stvar ne? Organizacije. Ja ne, ker Celje ima isto organizacijo. Celje ni, Celje je privaten, nič v svoju s full denarja. Celje je privaten klub, ne? Ni. Ja, seveda je. Celje je društvo. DOO plus društvo. Samo osnovne še... Celje je društvo. Oni ne smejo delati plusa. Oni so pod nogometna zveza jih vodi kot društvo Celje. Zdaj, tako kot vse. Upravlja tako, kot z DOO-jem Olimpijo je Mandariča, upravljajo tudi eden. Ampak oni so še zmeri društvo. V osnovi so društvo. Ja, nosilc licence ampak je društvo. To je organizacija kluba je popolnoma ista. Društvo in DOO. Mislim, Celje, pač, celje nikogar ne zanima. Nikogar ne zanima. Ja, ja, ampak se pravi, ni problem v tem, da oni ne morajo privatizirati kluba, ker klub je že privaten. Olimpija je tudi privaten klub.
Društvo ni privaten in društvo je nosilc licence. Društvo je tist, kjer lahko ti odnese predsednika na glasovanju 30 članov društva ali pa če se jaz počlana mene in 30 člana društva. Zakaj pa tega noben ne naredi? Ker pol treba imeti plan. Ker pol je treba imeti, nekdo ti je... Ne, se ti, ti si samo predsednik tožil. Društva, se ti nisi DO plačuje igravce. Absolutno. Vse DO upravlja, vse upravlja z nogometnim klubom. Ne? Društvo je v bistvu sam nek tak privesek, katerega predsednik je obenem predsednik kluba. Ja ne, ti kupaš, ti pa znotraj članstva prideš do tega, da se začneš pač pogovarjati o tem, da boš kupil DOO in ko ti kupiš DOO, kupiš pravico do pač upravljanja kluba. Tako. Oziroma do pač upravljanja društva. In se postaviš za predsednika, ne? Se pravi, ja, sam moraš imeti nekaj zadje, ne? Ja, kako da ne? Zakaj pa rastu drklic vse ljubljanske redarje, ker je cviku, da ga bojo člani društva za njegov denar. Mandarica je tega bav, kot svinja do zadnjega dneva. Ti lahko tudi zavrneš članstvo. Je potanovam. Mislim, zato, ker so zakomplicirali proces učanjevanja. Ti lahko zavrneš članstvo. Ja, mogoče je ne more v tvoje društvo včlaniti, če mu ti tega ne dovoliš. Samo, ne? To so take zadeve, ki so... Če je to v statutu zapisan, greš ti lahko tudi na upravno enoto, pač izpodbija take zadeve, kot to pod zakonu v društvih. Mislim, jaz ti povem, se pogovarjam z ogromno ljudmi iz tujine tega, ki so čisti iz drugega biznisa. S to zakonodajo nihče ne bo prišel k nam, ki je resen, ki bi delal. To tudi resni ljudi. Ne, mislim, da tudi sicer ne bi. No. Ne? Moja pač mente, da tudi sicer ne bi. Deleč od tega. Ne. Oni vidijo to kot oportuniti, ker smo mi blizu Hrvaške, ki ima bazen in zdraven lahko prodajo blizu Italiji, blizu Avstriji in to vse lahko oni nekako regulirajo, če dajo nekega mladinca. Lahko tudi za relativno male pare lahko pridejo do Evrope. Ne? Za relativno male lahko pridejo do Evrope, za male pare lahko pridejo tudi do biznisov v mestni občini Ljubljana itd. itd. To je deleč od tega, da je čistko res. Plus, veš, s tem je imel Mandarič Bajdovoj hude težave, da vsi, ki jih je on nekak najdu, ki so bili recimo njegovega ranga ali mal pod njim, so imeli točno to težavo. Ej, ta ureditev za nas je killerska, mi ne smemo niti dobička prikazovati, mi moramo nenehno prodajati igravce in nove generirati. Sloveni teh igravcev nimamo. Poleg tega bomo imeli ekstremne težave s PR-em in kaj, če se nekomu pač zamerimo. Plus, ti moraš vedeti, da Mandarič ima tle svoje radarje. Ti moraš vedeti, da ima Mandarič vse tle. Dobar, ampak to je druga. Ti jaz povem, ki jih je dubo in zakaj jih je dubo. Ampak ne bomo šli v to zgodbo. Pa kdo so ti ljudje bili? Ja, pač. Ker so bišli malo bockati, pa joj, zdaj pa rabite zašito, veste. Ja, se vemo. Ne, pa še ena stvar je tukaj, mislim, ki pravijo, ja, zdaj smo rešili privatizacijo in vse to, ne. Zdaj mi pa pogledamo lastniško strukturo, kjergakoli kluba, ki je privatiziran, a imaš kjerkoli samo enega lastnika, ki je 100-odstoten pač lastnik, nimaš. Nimaš, ne? Nikjer. Nikjer, za božjo voljo, z tega vidika, ne vem, če je nek tuj partner, pa ne vem, pa nek bivši fosbaler, ki ima ful preveč keša, pa premal pameti, pa se vrže v to, pa ne vem, še kdo se najde lokalc, tak, si pač porazdelijo lastniške deleže. Se tudi, ne vem, CEO firme ali pa pač predsednik uprave enega konglomerata, ni unka ima, ne vem, 100% delnic, ampak ima, ne vem, 5-7%, kakorkoli. Pa sploh nima. Pa sploh nima, ker je tragika kapitalizma. Ja, ampak, pač okay. Po moje se tudi, če bi gledal celo Evropo, ok, zdaj te, pač, rekel, ruski pa ameriški mafijaši v pač Premier Ligi pa peže, ampak že v pač Cityju, ne, niso samo iz pač Emiratov, ne, zdaj že in so Kitajci, so pač Američani, je tako, ne, vse se zdaj formira pač neke sklade, ne. Pa se še nas, ker je še valda, opta, ne. Ni en, kupo enkrat eno delnico od Chelsea, ali neka taka fora, pač. Ja, ti si sam z igrišel, kva, že igri. Ti si drugo, ampak, ne, lej. Mislim, to so take stvari, ki jaz jih moram, jaz nisem pač pravnik in jih ne razumem, ampak zmeri, ki me jih ljudje razlagajo, ne, veš, ker mi se moramo še zmer zavedati, da tukaj so resni agenti, ki gledajo našo ligo in so nad njo obupali, ker nimamo talentov, ker imamo slabe mladinske šole. So ljudje, ki vejo za igralce, ki men pove nekdo iz tujine, ej, vi imate pa Stefana, ne, Petr, to, če ne boste zbrusali, ne, pa se itak pač polomu, ne, in zdaj igra itak drugo ligo, ne, ampak to je talent, vi imate Renata Simiča, ki je trajen, ampak to so
kot nalašč vsi igravci skorda pri Olimpiji. Razen Jošta Urbančiča, ki jaz ne vem, zakaj ga Olimpija ne pripele, trenutno igra v Gorici, vmes je šel iz Olimpije v Domžale in pač tega, ki je zdaj pač itak glavna zvezda Slovenije, ki je šel v Domžale za to, da je šel ven, kaj je že, ki v Avstriji igra. A ja, Šeško. Šeško, ne? A veš, mi nismo pač uspeli ustvariti, ampak Šeško je ekstra talent, on je že med mladinci izgledal pač bog fuzbala, ne? On je že prej, ampak on je bil odločen, da bo uspel, ne? On je tako. Tako ne imen Donke, ki hvala Bogu, da je spizdil ven tako. Iz te, da so ga navadili, ali pa že sam bil itak tako naštelan, tudi da ima ta prava mentaliteta, in vse in ja. Da po vsakem zgrešenem šutu pač v trenutku pozabaš, da si falil in greš naprej, ne? Ja. In guraš in jebaš mater. Tako da s to Olimpijo, po mojem, ful težko. No. Jaz v bistvu no, vse zrcalem pač preko popolnoma muzike. Strinjamo, ne? Čem... V tem se popolnoma strinjamo, jaz nimam nobenega posebenega upanja. Da je okay. Lahko biti Olimpija, so bi bili Olimpija. Ne, jaz mislim, ja. Da pač smo mi ujetniki nekih, ne bom glih rekel mafiozotov, ampak pa, ne delač od tega, ki niti pač... Niti ne interes, ampak ne zainteresiranosti. Pač ta klub zdaj imajo oni, rezultate imajo, ampak obenem pa nimajo nobene organizacije, nima ni česar, ne stoji na to, Rijera in njegova ekipa v bistvu je vse, kar je. Ne? Ampak ne stoji na ničem. Enka Maribor, recimo, ki ima ful več ljudi. Ima vsaj strukturo pač postavljeno nekako zadi. Ne? Ok, če ima strukturo postavljeno, se predvidevamo, da na let prideta dva mladinca med igravce Maribora, da ima postavljen know-how, da pride. To pomeni, da so oni ekstremno organizirani izven terena, da imajo novinarske konference, da znajo vse dobro reklamirati, zakaj ima Pol Zahovič, odkaj je bil tam, na pol leta je eno mega frko naredil. Ne? To pomeni, da znotri tega kluba, ne, ki je politično deluje, ki ima ogromno ljudi, postavljene funkcije, postavljene skaute, ne, ta klub ne... Ama? Ma. Ma, so da doma. Zato Olimpija se je hađo, je bil skaut. Ja, no. Olimpija plačvala, ne? Skautiro svečko, ali kaj. Ja, ne, ampak... Ne, ampak imajo neke postavljene, imajo PR, imajo pač vse zgodbe, ki se ne menja skos, ne? Veš, po Olimpiji na PR-ovka ta zdaj, mislim, to je pač ta za fuzbal no, slišala. To ni grozljivo. To ni PR-ovka za res. Ja. To je pač, to pač nima kaj delati. Ne. In, ne, ampak jaz mislim, da Maribor, če jim odvzemaš okolje, s tem, da v Mariboru edino, kar je ta fuzbal, vse firme so v kurcu, kar koli jim daš, če jim daš pošto v Maribor, oni bojo zafuka. Ne. Vse firme so šle v kurac, nič nimajo, une tri sponzorje, ki so pač SDS-ovi, NKBM, Pošta Slovenije in Zavarovalnica Sava imajo. Pa en relevanten sponzor, Paloma, ki to rabijo. Paloma, ne. To je to. Pa imajo pa neke male te tenzorčke, to pač jaz že ne bi imel. To pač se mi zdi za resen klub, ki igra pač, ki je imel cilj ali pa ki sanja še zdaj, da bi prišel v Ligo prvakov, kar itak ne bo, ne. Ampak da bi vsaj neko Evropo igral, ne. Da imaš ti sponzorja tenzor, pa to ne gre. Plus tega moraš prodajati. Zahovič je deloval skozi, da je slabil Ligo. Ne, ko je bil celje močen, ti je vzel Vanca, še ko je bil močen, ti je to... Še Olimpijne igravce najboljše je vzel, ali so šli v nek drug klub pa nazaj, ne? Delo se je pa norce, da Olimpija ne more nič kupati. Ampak on je prišel pred tekmami 10 let, to je ista zgodba, jaz te jo povem iz druge roke, ker iz prve jo nimam, ampak da je zmeri, ko je nek neznan igravc, ko je nek mladinc prišel, v prvo postavo Maribora je on gled, on... To meni on pojma ni imel o tem, govorimo mi o organizaciji, ej, kdo je pa ta? Ne, to pomeni, če bi zdaj le dal, ne vem, Gavriča ti v prvo postavo ali pa enega iz mladincev, bi Zahovič ti, kdo je pa to. Kar pomeni, da enostavno ni imel pogleda na mladinske šole v Sloveniji. Delo se je pa nekega hudega to. Zdaj le, če bomo šli 20 igravcev mladincev Olimpije, ki je zadnjih 15 let zaigrali proti Mariboru, svojo drugo ali pa tretjo tekmo, staro 18 let, ne vem, Kompan, Breznik, Ratnik, če so igrali, zdaj ni bilo več Zahoviča, Kapun, Zajc, ne, Zajca je mogoče videl, ker je bil ekstra talent, to njemu absolutno ni bilo jasen. Ampak se to niti ni nujno, ne, sej športni direktor... Športni direktor mora imeti ta pregled. Mislim, oni, ki so pod njim, morajo pač povedati, ne, morajo priti do njega in morajo reči... Ampak, če je organiziran klub, zakaj tega Zaho ne ve? Se jaz ne govorim, da je Maribor dobro organiziran klub, govorim, da je Olimpija slabo organiziran klub, Maribor me v bistvu ne zanima. To, da je Olimpija slabo organiziran, jaz se strinjam, ampak, veš, mislim, da te stvari niso tako lahke.
Prva stvar tukaj je pač medijska podpora in PR, ki je Olimpija nikoli ne bo imela. V tej smučarski državi Maribor se je tega lepo ognil, ker imajo samo fuzbal, mi imamo basket, to, če zdaj naredimo Glaški klub Ljubljana, pa o tem bojo poročali. Mediji so pa pač šakali. Ne? Po mojem tudi, če daš vsakmu 20 jurjev na mesec, on bo še zmer od tebi poročil po 3 mesecih najslabši. 2 meseca bo kolega, pa ti bo dvignil, pa boš imel kar naenkrat stadion poven. Za najmanjšo stvar te bo sesul. Sploh, če boš Olimpija. Čak, sem, ne vem, če je to nujno, sam zaradi tega, ker si Olimpija. Ampak tudi nek odnos moraš z njimi vzpostaviti, ne? Pa jih pel 2x na let, pač na večerjo. Sej pa jih je Mandalič pel, ki je na Finsk, pa ne vem, kam so šli s temi avioni, pa gor dol. Ne? Sej jih je tudi Zidar vozil, ne? Pa so v Zidari v Olimpiji lahko pisali. Ne? Pa jaz imam zgodbe z Zidarjem za knjigo napisati. Ne? To, pravzal, sej, kako, to nas mogoče pa zanima, kakor zdaj je, zdaj, je deo ali društvo. Ne bomo, ne? To je ja. Enkrat ena. Pač mislim, da to so mogoče neke zgodbe, no, ker tudi Gusar ni hotel, ki je preveč sveto, pač tudi ni hotel, ki je preveč. No. Ne, dokler Jano Oblaku ena žoga glih prav na robe ne pade na glava, pa reče, fak, klele, imam ful preveč nare in bom uložil, ne. Ja. Po moje, da mi kluba res ne bomo rešil. Ne. Pač je pa itak po moje Ivan, po moje edini lik, po kjer bi mogli serijo posneti. No. Obvezno. Ne vem, ampak mislim, da če je... Če četrt tega, kar jaz vem, nekdo posneme, je to dober. Ne vem pa, kakšni so drugi ligi, ker sem imel pač njega priložnost poznati. Ne? Lahko ti povem to anekdoto, pač mi smo ga poznali odprej. Ko mi začnemo štrajkati, pride k meni na faks, fakulteta za matematiko in fiziko, na predavanje nek tip, uleti pač v razred, sem gleda, ime priimek, jaz gledam, on prav služba državne varnosti. Kakšna služba jebene državne varnosti, kaj hoče od mene, neki vam potegne, on me gleda, kva se te grejo, kva se te grejo in pač me naloži v taksi, jaz vidim, aha, to je šofer od Zidarja. Ne, pač neko fake izkaznico, whatever, ali ne vem, koga je imel in zreče, pelte me k Bertonclu, ne. Kdo je Bertoncel? Poklič une dva, gremo k Bertonclu. Kažem Bertoncel, pizda. Kdo za vraga je Bertoncel in Kefa je bil takrat, se ga celo zjutri še lahko dobil na telefon, očitno sem ga jaz klical in je on pač takrat bil že to v internetu, to kde je ugotovil, da je to stanovanski inženiring. Tako da smo šli pol na ta stanovanski inženiring za Bežgrad, ker je imel on bunkar od spodi. Ne? A veš, to je bilo, on je nekaj italijančke ven zmetil, pol je ene dva še požalil, en ga je skoraj zašamaril, le jih Pedri v roza oblečeni, ne, a veš, neki to, te žaljivke, ne, in jaz mislim, če njega, ne, a veš, če njega neki novinari niso mogli ukalupati, je izjemno težko, da bo zdaj koga ukalupil, ne. A veš, pa ta zgodba je šla pol v abstrakciji, jaz sem pristal pri njemu doma, on z mano ni govoril, ker nisem pil alkota, razlagal mi je tle se bejbe vrtijo okrog šanka, nekega, ki je imel alkoholne pijače. Ne. Pri njemu doma. Njemu doma, na Vevčah. Ne. Tako, no, pač to je vmes valjda je klic Braneta Oblaka na trening, da bo on zdaj športni direktor, una tajnica je vsa prestrašena, ne morem do Braneta in pol je tekla in so pihala une velike telefone in je on prišel do kje sred treninga rudarja in mu je on kar rekel, pol je odločil se, da bo Lučo Pertič, da mu bo odmrznil račun in da bo on športni direktor, mi bomo dali zdaj v medije, dobiva se pa čez 3 ure in valjda on rekel, ja ne. Tako, to je bila abstrakcija, on je klical v Elsnerja v Francijo. To Katanca je bilo... tudi klical, meni se zdi, ne? Pred mano ne. Aha, to ne vem, mislim, da Gusar govoril, kdo že? Pred mano ne, pred mano je klical v Francijo Elsnerja in mu je on rekel, ti, jaz imam neke otroke v šoli, ni problema, bomo tle naredili francoski razred, bomo najdel par francozov, pa bosta tvoje dva noter, ne? To je bilo tako, ne, in ti si pač gledal, jaz sem gledal katele v nova vrata, ne, in on je rekel, fantje, ne, zdaj, ko štrajkate, povejte mi, kdo bo, on je gladko nam rekel, postavite mi vi športnega direktorja Olimpije. To nam je dal vprašanje in mi, ja, čak ne moramo ga mi postavljati, kdo smo mi, ne. Pa se je to zavlekali, jaz sem prvič pristal, mislim, da sta pol Gusar pa Kefo drugič tudi nekje pri njemu, ampak to je bilo pač abstrakcija, on je nam govoril o stvarih, ki jaz ne verjamem še danes, da so realne, ampak po drugi strani, da obstaja stanovanje neprijavljeno v Zupančičev jami, gor na vrh Štuk, ki ni nobenega, no, da nam dajo stanovanje, da nam dajo kurbe sem, da njega ne bo noben jebu in da nehamo štrajkati.
Ne? Pa čim pol nam je govoril to, kar je govoril na sodišču, ne vem, Hruščov, gor dol, to so bile abstrakcije, ne? Ker sem jaz videl, kaj na sodišču govoril, sem rekel, pa to sem Kefotu rekel, stari, to je on nam govoril, da on samo tam avga jebe, to je bil kao Kučan, ne? Sem njega poslušal v Sloveniji, pa da pač on je bil z Nikito Hruščov, da on je kolega s Hruščom, kdo bo tle njemu teži v Sloveniji, ne? No, niso to rekli na sodišču, da je skurjen možgan, mi smo samo parolo, jaz sem se pogledal, pa po drugi strani si pa prestrašen, ker nikoli nisi vedel, kdaj je dead serious, ne? A veš, pa mi štrajkamo, oni novinari ven govorijo zgodbe, mislim, če je bilo tist pol res, je konc, no. Najhujša, kar se jo jaz spomnim zidarjem, če že hočeš, da je tega zidarja je bila, da je v nekem tunelu mu štrajkajo delavci, ne? V nekem tunelu on gre, vzeme lučko na glavo, to svetilko, ono delovsko, da gor se krče svoje čevle, obuje štumfe, da nek plašč čez, vpraša, kdo je vodja stavkovnega odbora, on se jav pricem, ga na pičko rukne, vpraša, kdo je njegov pomočnik, se nihče ne jav pa delat. To zgodbo nam je povedal en novinar, zdaj ne ima to drži ali ne, ampak če so se te stvari pol dogajale, pa jaz sem pol že malo začel verjeti po tem, ki mi je govoril, v Ajdovščino bomo najeli študente, da grejo navijati, ker mene pa un ne bo zajebal. Pač kaj je bil Črnigoj predsednik. Ne? Veš, to so bile take, to so bile toliko abstraktne stvari, da potem ti že kar malo začel verjeti, da to, kar on govori, je v bistvu vse lahko res, ali pa to, kar so ti novinari povedali. Ne? Tako, zdaj, s tem možganom, ki ga imam zdaj, ne, se verjetno tega ne bi takrat loto tako, da pač bi mi štrajkali proti Zidarju, ampak bi se kar malo usrov, ne. Takrat se mi je zdel pa to tako fascinantno, pač kaj bojo po mene hodili, ne? Mi smo pol še zaustrili štrajk, ne. Kaj bo po mene en na faks hodil, pa kdo on misel, da je, ne? Kakšen Bertoncev stanovanski inženjering. Ampak je bil pa, mislim, kot lik je bil pa nor, kot oseba, tudi to, kako je on kupoval, kako je mene klicala Olga, pokojna iz Olimpije. Ti, Zidar je rekel, da moram navijačem obvestiti, to što to ni bilo mobitelov. To sem jaz doma pri mami živel, prvi letnik faksa in ona me kliče ob 11. po nareku Ivana Zidarja, da naj jaz javim še unima dvema, da on zdaj kupuje Čeha, kmeca, pa ne vem koga. In da to bo šlo čez 2 dni v medije, ne. Pa kaj ti to meni govoriš, pizda? Ne? Kaj je sraven to vedeti, kakšen Čeh pa kmetec, pizda? Pus me 11. ura, tle fotar se je zbudil, ti pa meni o Čehu. Ja, Ivan je naročil, ne. Ona je bila pa tudi doma, se ona ni bila na Olimpiji, ne. Mislim, to so bile abstrakcije težke, ne. To, in pa so tudi te igravci zares prišli, ne. Eni so, eni niso. Ja, eni so, eni niso. Tudi tako s temi pač ta Lučo Pertič pol ni prišel, pol je rato športni direktor, mislim, da Gaves na mest prostorja se to tako rešal, ne. A veš, ker tudi ni več vedel v futbalu in je on nam pač rekel, fant, jaz, mene je Zidar postavil, jaz nač ne vem v futbalu. Mi štrajkamo, pride nov direktor, ne ve v futbalu, star direktor pa z nami na tribuni na evropski direktor bakle, kur. Ne, a veš, to je pač, to je bilo to. To so bili SCT kadri, ne. Sem bil pa v bistvu, ko smo pa v Domžalah usvojili, sem pa videl in Gaveza in prostora, ki so res slavili, ne, prvaka, im je bilo do te Gavez je bil tam v lokalu, še vedno, ne. Ja, jaz sem jih tudi v tem lokalu videl, ne. To je res fascinantno bilo pismo. Tako, jaz takrat tega nisem dojel, sem mislil, to so pa čeni, ki jih je en tom postavil, pa to, ampak očitno jih je Ivan tok s to Olimpijo, da so na konc še oni prišli tja in slavili z nami in za rundo dajali. Pa res, iz čiste bolečine so pač gledali tistega Marija Tarajka tekmo, pa ja. Kaj na pečke zraven zobal. Ne, ker pač jaz recimo, takrat se zvem, ki je bil Amrša, ki je bil športni direktor, ne, pa ven se Amršek ni zdel zares v ničemer boljši, ne, pač vedel si, da je malo fuzbala poznal, ampak jaz tem nek valeti, če je igral Olimpik, je bil kar naenkrat najbolj plačen igralec v Olimpiki. Azrudin, ja. Gredil na terenu, pa kdo si ti Valentič, ne, a veš, to pripelo neke, to so bili že takrat neki mutni poslovi, ne, a veš, ampak sem rekel, pač to mora sem en, ki zna vodec. Mi smo bili takrat v taki utvari, kot zdaj, ko vsi rečemo, klub je treba organizirati, pa vsi največji klubi, pa kaj v njih mladinci tlet je prišel Banjak, mladinc Barcelone, igral je še za člane neki, ne, v pripravljalnem obdobju. Ne. To je to, ne. Oni pokupijo vse, ne. A veš, oni pokupijo ful igravcev in to je to. Mislim, to je... In zdaj pa pejca ti, ne. Zdaj pa bo ti športni direktor pa deli Olimpijo, ne.
Ko jaz mislim, da sem s to Zidarjevo zgodbo kar zelo zaključil, vseh teh, treba je biti klub urejen, ne? Jaz se strinjam, treba je res biti, sem potem dejansko, moramo dopovedati ljudem, 5 let ne bo rezultatov, 5 let bomo gradili na infrastrukturi, 5 let bomo lobirali pri županu, lobirali pri starših, ne? Te ljudje bojo to in to. In mislim, da Slovenija, pač, kakor je bandwagon, tam pač se zgodi izdela, če bomo imeli svetovnega prvaka v streljanju, ne? Bojo pa na to vsi hodili, ne? Pa noben ne bo vedel, zakaj se gre, ne. Ja, ampak bo takrat polno, ne. A veš, fuzbal pa pač, da bo imel tak uspeh, pa nima šans, ne, ker je pa globalno šlo že tok naprej, da so pa to nad čuda, ne, že Lestru smo se čudali, ne. Tako da, veš, ja. Gledam pa vse isto šport kot musko in iste napake, ki so pri športu, so v muski. Misliš slovenski muski ali nasploh? V muski. Mi nimamo nikakršnih novinarjev, tako kot športnih novinarjev. Jaz slovenskih glasbenih novinarjev ne morem brati, slovenskih športnih novinarjev ne morem brati. Tle lahko pride zvezda, ki ga rolajo na BBC-ju, pri nas ga ne bo noben predstavil. Slovenija izvoz, ne vem, Gramatika, pa neke Metalce, Within Distraction, ki imajo v tujini Jurija ljudi. Te medije o teh izvedalci sploh ne napišejo, dokler niso oni huge v Ameriki, ki so to neki fantje, ki tle na našem terenu delajo, noben v njih ne piše. Enako je v fuzbalerih, če imaš ti mega talent, ne, meni ni jasen, kako se v Šeško tu nismo spisali. Recimo, tudi o Zajcu, meni je Zajc neverjeten igral, vse na obrambi fali. Če mislim, da bi Zajca tle mogli delati mega zvezdo in mu ceno nabijati. Če bi imeli mi resne novinarje, ki bi resno hoteli dober ligi. Ker on je bil pač un dribler, ki prvleče igralcev. Ne. Še v Radoviču so pisali, ta ne more igrati, dokler ni zadnjih 5 tekem pokazal, da je pač 3 klase boljši. Ne. Isto je v glasbenem novinarstvu, ne? Isto noben noče vlagati, pa isto so vsi bendi bogi, ne? Ko mu rečeš, daj ti neki vlož vase, ja ne, to pa ne, ne? Isto je starši v fuzbolu, čaka, da bo nek menedžer naredil. Ne bo on dal, hej, zdaj pa gremo all in, pa bo moj sin še individualno treneril, pa tako, ne? Isto kot pri muski, ne? In skozi te paralelo lečem in se mi zdi ta svet isti in iste napake. Sem, da pri muski nimaš društev, pa. Tudi Ivana Zidarja nimaš, ne? Ja, pa, ko bend razpade, pač razpade. Ne, ne glih to je. To je ta moja glavna korelacija. V Sloveniji noben bend ne razpade. Ko ga nekdo pokliče za špil, ej, se jaz poznam še unga v Lendavi, pa bo un špilu in gremo mi špila, čeprav smo mrtvi. Tako je športnimi klubi. Ej, a to še obstaja. A to še obstaja, ne? Zdaj, glih usporednica. A ni, ne vem, Lačni Franc so imeli en koliko let nazaj, zadnji, poslednji koncert, ali kaj, ne? Viš, koliko teh so imeli že pop dizajn. Pa parni valjak, svoj čas, ne, Akis, svaka čast. Ampak, in zdaj bilo, kaj, športnik leta, kjer smo zbirali najboljšega balinarja in balinarko, v bistvu, zadnji komad na konc, pam, Lačni Franc, tako. Kaj bo, Zoran zdaj prišel, koga na pičko rukant, ali... Kaj se, ne. Smo imeli zadan koncert od Svetličarni. Ampak veš, vsi te, kaj si rekel, ne, no, kaj je šansa za neki malega zaslušati, o, zdaj smo spet, bomo že tole odgurali nekako. In to je slovenski šport. Če bojo oni najdel, da je kar naenkrat v ženskem rokometu par talentiranih rokometašic, se bo najdel nekdo, ki bo ta pocen šport naredil, on bo car, mi bomo evropski prvaki, vsi bo o tem poročali. To je že bilo, ne? To je že bilo, no, se bo pa pač neka nova stvar, ne? Vse smo imeli pismo, imeli smo evropsko v futsalu. Futsal je meni zelo fascinanten šport, ki je una lokalne, ja. V bistvu iz malih krajev, ti oni no živijo šport, za to, no nori šport. So, nori so ljudje, ki so res srcem pri stvari, ki greš v jeben dobo od spizda, pa te na tank šteli na začetku kraja, mi smo šli z avtobusom, pa uno trofejo, ne, smo na okol po teh krajih lazel, in na tank šteli, hop, za nami je en avto, stop van, gazda je kluba, tako, ne, ženi mi pa note, pa ura je bila, ne vem, 8:30 do podne, ne. Un, hop, štamparle vsakmu, ne, tole pa za dobrodošelce, ne. Ko vidiš pizda, ludo, ampak šok je s srcem kompletno v tem, ne. In ko bi jim prvošil pizdat malo več, ne, kada Rebaš Sandi Škvarč vsako odajo in javljanje z istim tonom glasu pač obdela, da jim dajo malo življenje, da jim dajo malo prilike, da pizda folk, to je pa zanimivo, lej, pizda, da ne bo igrali skozi teh telovadnica, ki imajo tribuno na eni strani, snema se ita kontra, da je vse ripstole pa vse transparente od vseh SP-ev lokalnih, kar je, ok, tudi fajn, ki bi si zaslužil to pozornost, ne. Ampak spet,
smo, res smo narod bandwagon jumperjev in, in to je nisem problem. Absolutno zdaj, nič od tega. Ne. Zdaj fuzbal na resto v Ljubljani, ne. Sem videl lanski let basket, jaz sem bil zdaj na basketu, pred kratkom, jaz sem bil 200. Lani so vsi norel, ne. Ja. Veš, in to je to, in tukaj pa vidiš medije, če bi mediji to skozi forsirali, ker sem bil malo so skozi finala hokeja Olimpije, se niso, to je bilo 5 let polna dvorana. Ne govorimo o eni sezoni, oni so to delali rivalstvo, pisali so, to je bila prva stran dnevnika dela, danes finale Olimpije Zenice se začenja. Ne, danes da bo dali isto politično novico 27, zdaj še politike ni več, odkar je Golob sovčil. Ampak, ne, ja. in tako se ustvarja, tako ti lahko pol ustvariš klub, tako bo živel, tako bo okolje živel, tako bo starši živel. Veš, mi imamo NZS, ki ima istočasno igrajo v, ne vem, neki Olimpije pa člani tekmo, ne. Kako boš to resno naredil klub? Pa rečeš pismo, ule, zdaj pa šansa ima v nem mladinski kadetski derbi, pa pol je tekma članov, dajmo to narediti na istem štadionu. Ne, pa ti pa še upravljalec reči, joj ne, to bo zdaj uničal travo. Ja, ja. Pa koga bi farbate? To stadion, ne. To se mi zdi, da ta naš ta edina karakterna lastnost, ko jo zares imamo, je ta bolni individualizem, ne? Da pač vsak sam svojo špuro gleda, kako se ne najde sen, ki bi zbobnil vse te akterje, ne vem, mesto, upravljalec objekta, gostinska ponudba, bilo kaj, sosedelska, pa dajmo mi malo tako v isto smer veslati, pizda. Ja, pa tudi biliverjev nimamo. Pa nimamo vzpostavljen sistem, kjer šport je bolj važen, to, kar smo na začetku. In pol prideš do tega, ker če ti hočeš imeti resen klub, moraš imeti resenega biliverja, ki bo nekaj uložil, ki bo staršem razložil, ki bo naredil dober spič, ki bo, ne, to, kar se je šel Joc Pečečnik na nepravi način. Ne, je odspečečnik, ja. Če bi znal malo, pa če bi vedel o fuzbalu, pa če bi bila to Olimpija, bi mu mogoče lahko uspel takrat. Ne, on je dejansko si videl, tam ali so imeli vsi torbe, Interblok, mladinska vse, šola, poplenja. Ne, vse pobrat, ne. Ampak to te stane, moraš biti Slovenc, pa še nagajati ti ne smejo. Ne. Slovenija je pa tako, pač ne verjamaš, vsi ti nagajajo, pa fuzbal v Sloveniji je tako, no. Pač en tak mindset, mislim, cel športa, fuzbal, to, kar mene zanima, te dva športa, tak mindset, kada eno firmo odpreš, ti propade, konc sveta. Jaz bom zdaj kelnar, cel life bom delal za druge, medtem, ko v tujini, ej, propadu mi je ta projekt, imam idejo za novega. Tega Slovenci nimajo in zato tudi nimamo miselne, zmagovalne mentalitete, skozi govorijo, ma sej ne bo ratel in pol, ko ne rat rečejo, za en kurac, ki pa rata, je pa the best, ne? Ja. Ja, kada se ne zaviramo, da moraš pa 300-krat fukant po tleh na glavo, pa se polom, da se boš nekaj naučil, pa da bo ratalja. Pizda. Grozni smo. Grozni smo. Pa pa še za Olimpijo navijamo. E, jaz bi mogoče, se po moje počas bomo pač parjadra, no. Mogoče... Se smo kar dolgi, ne? Ja. Koliko to traja v resnici. V redu je. Dokar ne nikamo traja. Je pač Kristo sprašal. Zdaj, dosti je bilo tako, nam reko negativnih, no. Mogoče kritičnih misli, ampak vsejen, kjer pa so oni spomini na pač Olimpijo, no, ki pa, najlepši. Ki pa te malo dvigne. No. Pa... Moji so pač Jugoliga. Vem, večina reče verjetno nama, avtobus, ko smo ratali po 21 letih prvaki, Velenje, ko smo uleteli na stadion. Ampak moji spomini so gladko Jugoliga, pač še bi ga, jaz sem tom rastel, jaz sem hodil na tekme, veš to, kot 12-letnega, 10-letnega mulca so te spustili na stadion, meni so te tekme, veš to, jaz imam, meni je Olimpija, jebi ga, Mile Tešič, Jani, pa te, Dinko, Damir Vrabac, ne? Ja, se to je... Pa pol Ive Šeparović, pa še pred tem, ne? In to so te spomini, te, a veš, polni stadion, jaz sem zaradi tega verjetno postal Dragons, ker sem gledal te polne stadione, tekme, emocije, folke se je pizdil nad sudijo, vse to, to je meni dal, to tekmo, ne. Ta Olimpija, pol, ki je ratala prvak, vse da bez, bil sem noro vesel, ampak nikoli se ni po mojem približal temu, no. Se to je eno od stvari, ki je meni žal, no, da nisem uspel v Olimpije v Pačuku ligi gledati, no. Da sem pač, bom rekel, toliko mlajši, no. To je eno od stvari, no. Pač, kaj mi je režal, no. Pa še, v bistvu si še eno stvar, klele, izpostavil praktično, ki je tudi problematična, ne. Ta odnos do zgodovine, do ljudi, ki so to zgodbo ustvarjali, do, a je to v Jugoligi bilo, ali je to bilo, ne vem, tisto vračanje iz pete lige naprej, ne, ki pač jebi ga, vsak je bil del te zgodbe. Pa, nimamo pa te
nimamo pa odnosa do njih, pa vseh ni treba častiti, ne, ampak reč, ja, hvala, prite. Ampak, vem, kaj je bilo gostovanje v Splitu, neka prijateljska tekma brezvezna je bila, pa še pod Izetom, pa vem, kaj je Iveš Parovič, mislim, da je bil, tam nek, bil nek pomočnik, ali nekaj, ki si toliko razveselil Olimpije, Arifa, vse to, vse to pezda. Take malenkosti, ki delajo pa klub velik, da se, ne vem, da ljudem prekličeš iz malih možganov že davno pozabljen spomin pezda, pa rečeš, ujebem ti se, to je pa to, ne. To so te male stvari, ki pa terjajo organizirane in dobre fene, pa sposobne fene. Ker Olimpija ima težavo, da ima fene, ki so bodi si nesposobni, bodi si, da pridejo neki menedžeri, ki niso fenovski. Ne? In zdaj, če bi ti to znal združati, ne? Jaz sem Žarif ugovoril ful let nazaj. Ti morate narediti tekmo Olimpija 90, Varvodič na golu, še Parovič, CCC, ne? Proti recimo mladincem Olimpija. S tem boš mladince dvignul, ne? A veš, igramo z nekimi legendami, s fuzbal bo itak drug, mladinci jih bojo rečeš mladincom ne igrati napolno, da imaš revijalne tekme, ne? Da imaš nekaj takrat, tega Olimpija nima, ne? Seveda tudi zaradi stadiona, ker ne moreš imeti dveh tek, ne moreš imeti pred tekme na Stožicah, no, ker je trava uničena. Ja. Pizdano. Ne? In take stvari. Ne? In enkrat je ful dober povedal Ščulec, ki je bila frka v Krškem, to, ki je bil še Vidmar Golman, pa je bil on trener, pa neki. Je Stolica bil tak trener, ja. To je bila ena redkih tekem, ki je Stolica vodil, ja, slovenski logi. Ja, Ščulec je bil trener Krškega, ja, ne? Ja, ja. In mu je v neki govoru in potem on sem povedal, pa model, jaz sem s to Olimpijo igral v peti ligi, če sem šel, da jo vi sploh imate. A veš, tejansko on bi mogel imeti, te vsi igravci bi mogli imeti VIP karte, dokler, sploh dokler ti stadiona nimaš povanga. Jaz si predstavljam, to mora biti Johnny Novak, to mora biti Stane Komočar, to mora biti, a veš, tudi Ščulec, ki me je šel zmeri na živce, nam je on v Kopru dvakrat vzel naslov, še pri stari Olimpiji, enkrat nam je dal gol, ki ga nav več nikoli dal, on je bil meni najbolj anti-Olimpija, ne, pa kje bi ga takrat je odigral, ne, tim igravcem bi pač Olimpija, ne glede na to, kaj si jaz to njih mislim, ne, ali kdorkoli bi mogla to dati, enako bivšim funkcionarjem, ne, če se mene vpraša prostor, ki je bil škodljiv za Olimpijo, on bi mogel imeti letno karto, ne, ampak tukaj se začne nek know-how razmišljanja, jaz sem, ker sem Mandariču rekel, ti moraš kupiti staro Olimpijo, to bi njega po mojem stal 300 jurjev, še manj, ne, ne? A veš, vsi bi mu rekli, daj mi neki, ne, od unih dolgov. Jaz sicer nisem vedel, ali se to da pravno združiti, ali ne, ali je ti združstvo zdaj že tok, ampak združil, noben ti več ne mogo rečeti na Olimpija in nič te ne bo stal. Dva fail igravca te bosta stala več, ne, ali pa en, ki se zdaj poškoduje, kot, da to narediš. Fantastičen PR pizdaj. Ne? Veš, kakšna bi bila to zgodba? Združil si obe Olimpiji, ne? A veš, Mandarič cares, ne, dejansko hoče, da se pač ta Olimpija obnovi, da Olimpija zgodbo štarta. To so pač nove zgodbe, ki jih pa tle pač se mal ne da delati, ker tle lahko dela zgodbe sem politične ali pa pač neumne, ne, pač reality show, jebi ga, ne. Ampak imaš pa fuzbal, ki je edina stvar, ki jo pač gledaš skor da v real time-u, ne. To pomeni, kar se mene tiče, cel marketing trenutno lahko sloni na fuzbalu, pa ne vem, na čem še, mogoče res na reality šovih, pa kakšni, ne? Trenutno bi cel marketing lahko funkcioniral na kontejneru, ki bi potval na relaciji, ne vem, Kopar Ankara, ki že sam Turki lajka rjerine poste pizda v takem številu, da mi tega nismo videli, ne pizda. Mislim, in to, ja, izkoristati prosinečkega, ne? A veš, kaj je pršu, on je najprej zahotu z Arifom videl. To so nore zgodbe, ne? A veš, te ljudje, ne vem, jaz sem srečal v Šibeniku sem bil in sem srečal Varvodiča. Sem rekel, Varvodič, kao, bio si Bog, tako jedu je zraven mene in glih šla je žena in sem šel na WC, rekel, z ok, kao, Bog, še jaz sem te iz Olimpije, svoj nikoli nisem bil hajdukovac. In on je plačil. On je plačil moje, kar sem v Šibeniku povedal, ne? Pojedu, pač ne ve, kdo sem jaz, ne? Ampak on mu je bilo, ja, ima... Ta, ne, emocionalni pristop nam totalno zmanjka, ne? To, kako si drznemo, ne vem, da si, pa zdaj grem čist druge vode, in Ivo Danev, da more plačati kavo, ki gre ven. Ja. Kako si sploh upamo, ne vem, v Beogradu, ali kjerkoli drugje, pizda, ni šanse, ne. Ja. In to nam manjka, ne, ja. Tako se gradi klub. In vsak igravc, ki gre, a veš, če bi ti zdaj videl Stefana Saviča nekje, pa bi rekel, bil si Olimpiji, care, on bi te, po mojem sredu, ne, ja, te to časti, ne.
Medtem, ki pa starš, ki je imel, ne, če boš pa srečil fotra od Novakoviča, pa tega ne bo naredil. Ne? Ali pa Novakovič je sploh dobro, kaj on je tako izdajica, ampak ne vem, Židanu to reč. Židanu, ki je imel pizzerijo, ne? Ja. Ni šans, stari. Ni šans. Ne, ne da bi folk njemu kaj dal, ne da bi on kaj folku dal, da bi rekel, te so pa res navijači, te so me pa suportali. Pa ne vem, Grega ni, ne vem, jaz ga ne doživljam tako napačnega. On je sem pač, on bi mogel biti ambasador slovenskega futbola in general, ne? Ki pač na obeh straneh igral, pa se mi zdi, da je dober človek. Vse strešnje, pa to reče, umori. Pa en Johnny, ki se je res umaknil v bistvu, strano do vsega. Jaz bi Johnnyja prvega klical v klub. Če bi jaz PR, jaz bi dal Johnnyja Novaka. Če imaš pice zrihtane. Catering. Ja, ne samo catering. Jaz bi ga pač dal v klub, da se pokaže, da on pove, pizda. On je pa res un igralec Olimpije, Olimpije. On, ki je še z Olimpije v Partizan, v Leavr, ne, potem je končal, ne? On se ni vračil v neke brezvezne slovenske klube, pa to mi igral. Ki bi on, je bil Gala? Galatasaray? Ne, on je Fener. Bil Leavr. Pa Fener. Ja, pa. Fenerbahče, ja. To so ga čestili pizda, ne? Ampak dobro, so itak nori. Tatska igralca imaš, ne? Mi se ne zavedamo, mi smo imeli srečka Katanca, mi smo imeli... Braneta Oblaka. Pizda. Braneta Oblaka, ne? Zdaj imamo drugega Oblaka, ne? Ker noče slišal za klub, ampak to... Ja. Veš, tudi, ki smo pa pač Braneto snemali, Braneto še pa zmeri iz Nemčije pošiljajo za... Ja, za, za Šalke, ja. Pa za Bajer. Pazi, sem Brane Oblak, ne vem, na stoletnico Hajduka ni hotel niti slišati, ni pršo, ne. Zdaj le so ga končno zvlekali v Split, so organizirali prijateljsko Hajduk Šalke, ne. Šele to ga je prilekal, da sta oba kluba, za kjera je igral, ne. Bajern ga vab, pezda materna, no, mislim pa... Sem tega Olimpija nima, ampak tega tudi nasploh slovenski šport nima. To je nekako Olimpija imela v unem zlatem času, ko je bila Euroliga, imela malo to Ivo Danev, pa te legende v basketu. Ne? Fuzbal pa tega nima, ne? Niti Maribor tega nima. Ne? To pomeni, nasploh logika tle je slaba. Za nas kot navijači Olimpije pa to najslabše, ker še smo vse najboljše jugoigralce praktično, ki so igrali v Olimpiji, ne glede na to, kaj so bili, ne, Prekmurci, Štajerci, Primorci, od Samirja Zuliča, Benedejčiča, ne, do, ne vem, še prej, pač Bečajce, Amrške, ki so bili tam, pač Trbovski konc, vse te, ne, in tukaj jaz mislim, da Olimpija ima, in tudi mislim, da ima Olimpija nekaj, kar noben klub nima, ne, što pomeni, ko je uspeh basket kluba Olimpije, gre cela Slovenija sem. To pomeni, vsi, ki nimajo svojih futbol klubov, bi enako videli, če bi bil tako uspešen nogometni klub Olimpija. Maribora ne bi bilo, koga ne bi bilo, ne, valjda, ampak... No, kot spraševni bi se spomnil, kako so njihovi fotri na Jugoligo, kam so hodili. Tako, ne. Tako. In tle jaz mislim, da bo Olimpija nekaj, kar težko mobilizira kdorkoli drug v Sloveniji. Če imamo še zmer v Bakov, cihune norce, društvo prijatelje Olimpije, ne. Pa so veterani pridajo tja igrati. Vsej to. Da imamo. Ampak kako pa gledaš na to športno schizofrenijo pri nas, ne, da rečeš, ne, za koga pa ne veš, ja, to v futbolu za Maribor, v hokeju za Jesenice, v basketu pa za Olimpijo. Se ti to zdi kul, te kaj mota? Jaz tega ne doživljam, jaz ne vem, samo za Olimpijo v Sloveniji in za nič drugega. Grem, kakšen klub mi je ljubši, če igra kakšen moj friend, ki je recimo basket, te, ki so igrali kakšne prve lige, to... Jaz tudi tega ne, jaz navijem za Barcelono, pa ne vem za koga pa za Olimpijo. Moji klubi so Sampdoria, potencialno Tottenham in Olimpija. Vse ostalo, Svoboda še, vse ostalo meni mrguli. Ne, v NBA je pač Phoenix, meni je vse ostalo. Pa mi je pač klub, ki mi je ljubši ali ne. Meni je to pač nek odnos. Je. Ti imaš ženo doma, ki jo imaš rad z vsemi dobrimi in slabimi lastnosti. Moža, ne, a veš, sodelavca, ne, frenda, ne. Strinješ se z njim vsem. Absolutno, da ne. Hvala Bogu. Da ne. Enako je pač pri tem športu. Ne? Enako je pri tem, pač lej, jaz bom za Olimpijo, če bo ona v peti ligi, v sedmi ligi ali v deseti ligi. Jaz ne bom zamenil kluba, ne bom zato zdaj začel navijati za uspešen klub. Ne? To se meni zdi absolutno brez veze. In zdaj, da bom pričem navijal za Jesenice, ne? Štekam, da si ti z Jesenicem, ampak če ti je tvoj rival Olimpija, ne? Pa valjda ne bo za Olimpijo navijal. Se predstavljaš, da igra košarkarski klub Maribor, se to naredi, pa on je igral neko v Evropi, seče mej, pri basketu, pa kaj je šla Olimpija v kurat za Maribor, ne vem. Pa raj se ustrelam, no.
Čeprav na Gorenskem je dost tega, ne? Da v hokeju novejo zasednice v futbolu pa za Olimpijo. Si še cimej tak. Mi smo imeli še med Dragonsi smo imeli par teha, veš, ki so bili tle blizu Kranja ali pa malo Gorenski konc, ki so v bistvu skozi nami hodili. Pa je bilo pa valj to, ampak jaz to nisem jebo. Jaz sem rekel, ej, da vas ne vidim spoh. Saj valj, da nisem nič dosegel, sem pač ta etitud sem jim pa pokazal, da jebem jaz to, ne. Mislim, to se mi zdi pač osnova neke lojalnosti. Ne? Ti si lojalen nekomu v dobrem in v slabem, če mu ne gre. Jaz mislim, da noben od nas ne bi več navil za Olimpijo, ne? Če ne bi imel te lojalnosti. Ne? Se pa vid, ne, una prva sezona že tekme, une Rudar, Celje, ki je bilo 4-5-6 ure v ljudi, kakšno ima pa to moč dejansko z nekim pop TV-om na prenosih, z neki, če se igra tudi fuzbal, ki je gledljiv, ne, Ljubljano ne boš ti kupil sem z rezultati, Slovenijo boš, ne, če bo odbojkarska reprezentanca super igrala, bo bandwagon teh, ki bo šli. Pri fuzbalu je pa to premal, moraš pa vsem še imeti igro, zdaj štekam, če je za naslov prvaka, pa ti rabaš piko, da vsi to razumejo, ampak da bojo pa oni masovno hodili na tekme, rabaš imeti pa tudi igro, po mojem. Veš, vsem, moj foter je gledal Jugo Ligo, ne, a veš, kaj jaz njemu rečem, pejt kje, pa da mi on reče, ja, pa oni se branijo proti, a veš, kaj je njemu, kaj mu rečeš, namahala nas je Tabor Sežana, pa to njemu se, možgan se mu splošči na pol, no, a veš, kakšna Tabor Sežana, ki gleda tom prvaka, pa vidi enega od Aluminija, ki tom da med dvema olimpijnima gol, pa to je spet to en Hrvat klepač, pa kaj, kaj ga gleda, veš, njemu je to nejasno, ne. A veš, zdaj, če ti hočeš dobiti te ljudi, mora tudi fuzbal igrati, noben ti ne bo zameril, če boš kakšno zgubil, pa če bo videl, da napadajo, ne? Če boš pa ti in tle pa Ljubljana specifična, rabimo uspehe in rabimo še z dobro igro jih. Estetiko rabimo, ja. Ne, dobro igra je pa spet, moraš biti toliko boljši, pa tudi drugi morajo biti bolj za nič, ne, da ti lahko bolj izstopaš, ne, in si spet na... Tako težek je, no, težek je ta. Težka je fuzbalska. Težka je fuzbalska, pa največ je za preživeti pri fuzbalu. Še pa tu imaš 12 basketašov ali pa 10, rečeš, ej, 5 jih itak ne dela, to ne bo nič, ne. V fuzbalu imaš pa zmeri, ne vem, 25 ljudi na hiter, dva igravca lahko obrneta celo situacijo, ne. In to ne moreš vedeti, koliko je ura. Ne? Pri basketu, veš, ta sezona navšla, te vidiš, te in teh igravcev nimamo ničesar, ne moreš zamenjati cele ekipe. Ne? Pri fuzbolu se ti pa lahko nek, a veš, neki tijaniči, to bi se lahko tudi pri Olimpiji na konc koncev razvil, ne? Če bi jim dal kdo šanso. Ne? Upanje, ne? Upanje je tist, kar te ubije. Ja. Pa tudi, nisem uni 90 minut, ampak je tudi ura dve prej, ura dve pol. To pa pri nas ne razumejo. To pa pri nas zdaj pa... To se pa enkrat zna, pa tom govorim, mislim, da v jutrnem programu sem naprav to debato o tem šport in entertainment. Kaj jaz, ki vidim te komade, muziko na stadionu, pa jaz pa kdo to dela, to jaz naredim za ston ful boljš. Dajte pa, dajte enega artista, dajte neki nagradne, dajte neki, da se dogaja. In pa imamo Čaleta Saleta, sorry. Ne, in pa imamo Čaleta Saleta, ja, mislim. Zakaj? Mislim, tako, ne, a veš, tudi mrč, trgovina na stadion, vzpostaviti, ne, a veš, neki nared, ne. Ampak, to se je laufal že, ne. Kaj? To se je že laufal. Vem, ampak je vse laufal neki na pol, na tri četrt, veš, to glih nekdo vzpostav in ko se tom glih malo bolj vzpostav, ko bi se mogel nadgraditi, on gre in je konc. Ja, ne? Ja. Pa ko prijemo do tega, da ne, da delaš lahko sto čukov ali pa še več na sezono, sam s tem, ne, ja. Ko to dela en, dva človeka, pa on poštar, ko pride po pakete, come on, pizda, to dejansko bi lahko živel. Mislim, ja, lahko bi živel sam spet. Moraš imeti prave ljudi, vizijo in spet moraš imeti čas. Ne? A veš, da vsak nadgradi, da človek nadgradi na let, postavi trgovino, doda artikle. Ko to raste, doda nove artikle. Išče nov plec, išče vse, ne? Išče ja, neke prireditve ja, not. Ne? Tle pa, ko ta človek glih neki štarta po letu, letu pa pol gre. Ne? In potem imaš novega, ki ima čist drugo vizijo, na nov pa se jo, sud, reštart. Tako kot tako kot fuzbal ekipa, ne. In tle pač, ne, more pa klub delati, pa delovati. Mislim, jaz tako mislim, če bi bil en z tih kluba, bi mogel najeti, pa ne rab veliko plačati. Fanatiki, ki so sposobni na svojih področjih. On bi mogel iti, kdo v Ljubljani pozna
nogometni klub Olimpija, je fan in se je izkazal svojim delom. Kdo je hud PR-ovc, kdo je hud marketinger, kdo je hud ta, kdo je hud un, kdo je hud to, ne? In to naredil kot klub in rekel, lej, zdaj le še ni denarja, to je 5-7 leten projekt, delali boste za pač manjše pare, a ste za to ali ne, in mislim, da bi jih najdel. Ja. Mogoče ne najjače, ampak bi jih pa najdel. Pa, ajš, tudi Olimpija nima nič, Olimpija nima svojih podcastov, nima svoje resne televizije, tis pač ni nič, kar se grejo, ne. A veš, ne v basketu, ne v fuzbalu, ne nikjer, nema, ne. Nima ne, a veš, mi smo, recimo, ko smo bili Dragonsi, ko smo imeli, ne vem kaj, peto obletenco, deseto smo imeli, po moje, mi smo pač... Kongres, mi smo zahtevali od igralcev, da pride, to mi je bil vsaka din rekel, ma ni šans, mi imamo čez, ne vem, 2 dni tekmo. Igralci so prišli v kravatah, Stepanija, tipi, ki so pol NBA igrali, so prišli na naš trg, ne, naredili, mi smo se zmenili z Menifikom neke, pač, za neke oblekce, da boš ti igral, ne. A veš, mi smo pač združili vse tri klube, mi smo PR-ovsko delovali bolje kot kateri klub njihov posamezno, neki mulci stari 19 let, ne. Naredili smo event, najeli smo tom fucking kongresen trg, ki se ga kao ni dali najeti, ne. A veš, tukaj vidiš, koliko se v bistvu da narediti in seveda združiti klube. Meni ni jasen, zakaj fuzbal klub, ne po, basket kluba, ne, vsako tekmo ne povab. Ej, nimate tekme, vi ste, tamo vam VIP karte, pridite tja. Ne? Ja. Vse ne bojo vsi prišli, bo pa tri ja, pa... igravci prišli. Boš imel pa Jako Blažiče, pa bo un Dolenče, ki mogoče sem za basket navija se. Ne? To so ja, pač male stvari, ki... delajo, ne? Pa tekma ena za drugo, ne, istočasno. Ja, pa tako. To je že pa, bom rekel, abstrakcija. Dveh mailov, da se zadeva v rihtanje. Ne, tukaj je tudi, veš, tle je pa cel razmislek športne javnosti, od NZS-ja, KZS-ja, ne, da bi razmislili, kako, mislim, jaz, oni bi rekel, karta velja za obe tekmi, kjer okoli karte imaš. Obe, itak imaš stadion prazen in dvorano imaš prazno. Ne, če imaš 2 tekmi s fuzbal karto, vstopiš tudi na basket in bi dal 2 kodi, ne, z basket karto vstopiš tudi na fuzbal. Če ne drug, on, ki bi otroka pripelil pol ure prej, bi mogoče prišel pa za zadnjih 15 minut fuzbala, pa bi mu bil fan, ali pa bi se glih tek malo umila, ne. Ko, ne, te male stvari, ki samo treba jih je razmisliti in delajo, ne. To ona manjka, ne. Ker bi lahko v bistvu neka krovna zveza, ki obstaja, malo v roke vzela v eti, ne. Ampak ok, veseli bomo že ko in če pridemo do licenciranja. V smislu, a vi bi bili radi Olimpija? Super, tole so pogoji. Vi izpolnjujete, ale, klere, ne gre neki najboljši. Tole ni, ja, bomo pa vzeli, ne. Mislim, jaz kar malo cvikam, no. Jaz tle sicer tega delijo se ne vzemam kot tok slabega, ne. Kot marsikdo, mislim, da so veliko večji škodljivci te, Barišiči in vsi te okrog kluba, absolutno. Da on bi že dal denar, če bi videl, da je neka filozofija. Ja, ne, ne, sam viš, kot mislim, da so oni neločljivi, ker takrat, to je eno, ne moreš sploh, ne, v paketu je to, v paketu. Pa mislim, da bi ga z veseljem in brcem, če bi ga lahko nek... Mislim, vse imel priložnost, ne, ko so se vsi uprali proti Barišiču, pa je vstal Barišič, Rudonja, pa prosenički za pa šla, ne. Pa je bilo zmenjen drugače. Pa je bilo zmenjen drugače, ampak jaz točno to mislim, da je poslala nikogar iz fuzbala, ne, in da ga oni samo na to lovijo, veš, da on če staj to... S tem ustane reči, jaz sem samo uložil in nikogar ne poznam. In on bi mogel iti zdaj iz svojega gradbeništva se totalno ufurati v fuzbal. Ne? Ja. Neke akcije so bile, ne vem, na Olimpiki so bile smešne, on ki je šel na Bayern tekmo. Ja, ja. On je bil ful vesel, navijača Olimpije. A veš, ko pa če z tega tipa ne štekam. Ne? Ja. Ti si predsednik Olimpije ful vesel, navijači Olimpije so prišli na Bayern, jaz sem tam. Ne? A veš, izminkna sem. Tako, veš, se mi zdi, da vse nek ima, da je mal lunatik, ne? Ne bi pa on to kar metu denarja, ampak ne, in zdaj ja. Prečetno so s temi neločljivi, ne, zato si ne najeme neke agencije, ki bi to naredila na mest njih. Ne. Zdaj, en mesec je imel. Pa neč ne znajo. Ja. Sem naredil za sem dober, vse te niso. To je know-how agencija, pa še to se je dalo razpravljati. No. Ne, to, koliko so oni dobri, pa koliko je Ambrožič dober, pa tako naprej, to smo na spolskih tleh zelo hiter. No? Ampak govorimo o tem, pač o športnem direktorju kluba, ta osnovna funkcija pač kluba. Ne? Športni direktor, nekdo, ki bi mlade ne, imel kaj, čez. Točno vsi vemo, koga imamo prvega v mislih, ki se omeni funkcija. Ne? Tako, ne. To je Mile in to je to. A misliš? Ja.
Oziroma kombinacija, jaz sem vedno bil za kombinacijo good cop, bad cop. Mile se mi zdi, da je preč prijazen, pa mogoče malo premehek. Mile pa Deki Stanković v kompletu. Zdaj, jaz ne bi to postavil, recimo. Meni se je zdelo, da je bil Mile, je bilo ful nekih tujcev, ki so bili čudni, saj ratelj mu je sretenom. Pa nikoli nismo imeli zares ekipe. Nekaj je bil Čadikovski, je tam prišel, enkrat nam je manjko napadavc, enkrat smo imeli te vršiče, pa to. Sem te kombinacije ne. Tudi z Izetom potem, ne. Ja. Bi prepelil, pa moš celo bojno operacijo splanirati. Pa bil si odličen četrti. Ja. Ne, na koncu. Gozič, tika, taka, futbal, odličen četrti. Ne, prehtel te je cele, Domžale, pa še Maribor, ne. Mm. A veš, tako, jaz nisem toliko prepričan. Umiljata, mislim, da bi bilo dobro, da je v Olimpiji, ne. Absolutno. Ampak ne vem, pa če je on dober športni direktor. Koga si pa ti imel v mislih? Mislim, imam nobenega v mislih za športnega direktorja od teh. Bi pa verjetno, samo ne vem, če mi je zares karakterno všeč, če bi mogel zbrati, belega zbral. Ker če mi skozi govorimo o nekih mladih igralcih, selekcija Olimpije, pa mogoče mlade šole, je mogoče on pravi, ne vem pa, koliko se zna pogajati. Ne? Jaz mislim, da se Mile zelo ni znal pogajati, da smo zato dobili tudi kakšen igralc, kakšnega iz Šrota, pa tudi kakšne ne, igralce, ki niso mogli delati. Ne vem, Protega recimo ne bi, jaz se spomnim, on je takrat navlekel Crnomarkoviče, ki nič ni igral, pa on ga je ju, pa tist ne vem, ki je najdel, sorry, on je sam prosti strelil, pa kar naenkrat same leviče, on je tri levičarje po mojem prvleku, od petih, Benkota je prvleku še, pa mislim, da Miškiča, ne, to recimo tudi ne bi, ampak mislim, ja, zdi se mi, da bi probil z nekom, ki... So pa tle karakteri, ja, veš, meni se zdi, da tle moraš biti zelo trden karakter, ki ve, kaj hoče imeti vizijo in se tudi znati upred predsedniku ali pa enemu, ki ti hoče nekaj prodati, pa ti unu fura, ne? In mislim, da tle pa nimamo zares karakterja, ne? Srečko Katanec, on je trmast, on ve, kjer je fuzbaler, njega bi vzel, evo. Pobrane to oblaka za vodjo skauto za mularijo po Bavštelah loviti. Mislim, srečko ne bi jebo novega po moje 5%. Pač. To je to, ampak on bi dejansko si hotel se staviti najboljš, kar lahko. Po mojem, on ne bi mučkaril zdaj, ej, ta neki bo, pa un mi unga prodaja. On bi pogledal igravca, ker zdaj Olimpija ne pogleda igravcev, sploh teh tujih oni kupijo, ne? Pa si pa, na, a veš, a ta Marjota dela, a un zna, to so vse rebusi. To mora en teden odigrati, ne? Na pripravah s tabo, ne? Če ne veš, kaj dobiš, zdaj, če ga poznaš je drugo. Ne? Evo, srečko, če bi mogel reči. Pa najbolj ljubljanska opcija je. Najbolj ljubljanska opcija. Šmarno goro na plakat, pa srečko izbek. Zdaj, pa si prodal že, ne, 500 kartic. Ja. Top. Kaj pa, entertainment pred štadionom praviš? Kaj? Kleman? Mislim, entertainment, me tekmo, pretekmo, ba, ni nujno sploh samo glasbenik, ki se ti lahko filmček posnemaš. Ti lahko za vsako tekmo greš, ne vem, do bivših igralcev, daš na un big screen, ne? Ej, dajte mi povedati anekdoto iz Jugolige in un ti pove tekma z Veležom igralci. A veš, to so male stvari, ne rabic, daj samo entertainment direkt na stadionu pa med polčasom. Seveda pa povezvati, ne? Igralce, ki so navijači Olimpije, ne vem, Magnifico, Klemen, te, ki so poznal, ne vem, Bigfoot mamo, kdaj dat, ne? Vse te stvari, pa predvsem, da se nekaj dogaja, nekega zabavnega lika, ki že vod te tekme, ne? Veš, od špikarjev naprej, to je vse za prav vprašati. Ta cel organizacijski ustroj, muzika, ki se rola, da ni skos ista, da je zelo ljubljanska, da je urbana, da ti ne prodajaš harmonike, ker še malo se mi zdi, da se bojo tam drali, Olimpija, Olimpija, ne? Če bo šlo tako zložno, naprej. Ja, fajn. Ne? In to, mislim, tle se da pa ogromen narest. A veš, in pred tekmo gor, ne, veš, ti lahko daš na ploščad neki igrat, neki delat, ne, a veš, lahko daš, dejte, postaviš tom, ne vem, tri male gole, nagradno igro, pripeljte otroke, ne, ni dosti reba. Cep, pa oni brcajo, ne, a veš, ampak, veš kaj, to so male stvari. Prvi korak bo že to, da bo en dal na zdrave. Lušinu 200 evrov za unih par ur studija, da posname un komad do konca, ne. Da ne bo demo se rolo še vedno. A ja, ta demo Olimpija. Ja, Olimpija, nek. Pač ja. Čisti demo posnetek, ki še sam rekel, pa noben ne pokliče, noben ne reče, pizda, pa sej.
Mislim, štejmer, že sem to enkrat tako razmišljal, tako čisto na hitro. Tle lahko narediš kompilacijo pesmi Olimpije. To, vseh to. Imen, od Vilija Resnika, une priredbe do kakšne nove. Pa Ota Pesnerja, Smelt Olimpije. A veš, ti lahko narediš na tečaj za najboljše koma. To. Minimalne stvari, a veš, pa tekmo predstavaš različne stvari, da se dogaja. Ne? Pa iščeš, ne vem, je to meni kot lajku padla ideja že mnogo let nazaj, ampak pomeni vam, kakšen ustroj rabo za to, ne. Da, tako, kaj, ne vem, kaj so bili klubski maratoni in podobne zadeve, ki iščeš nove bende, iščeš mlade bende, rečeš, dej na tečaj, napište komada, vam to, kaj pomeni Olimpija in tada. Jaz mislim, da tle smo delati samo od muzike. Ne? Jaz da, ja. Dejansko mislim, da tukaj lahko veliko športa involvaš. Ne? Dejansko neke intervjuje, neka, veš, inside mind, ne vem, brane ta oblaka, da greš do oblaka, ki je v atletiku, ne? Spomini na Olimpijo, ne? Veš, da greš do bivših trenerjev. Ne? Veš, na vse zadnje mojega fotra nedel, ko Google zanima, ali pa Šoškič, ki zvi v nasem naselju, kaj ima on zapovedati. Ne? Ja. Veš, lahko bi šli z neumnimi akcijami za upokojence, ne, paket upokojenci, veš, to so čist neumne stvari, ampak to so ljudje, ki so živeli za Olimpijo v Jugoligi, ne, ja. In ki mogoče zdaj ne grejo na stadion spremljati, ker za njih ni dogodka, ne, a veš, mislim, milijonna stvari, povezati se šolami, to se mi zdi obvezno, ne, a veš, nekaj zdaj razmišljati, kjero karto prodaš za kog denarja, meni to tako, pač da lej, bo pripelo dva ta stara in bo spil to, pojedo to, kupo to. Točno to. Ne, pač tam malo boš imel za ston fotr, bo prej, ko tam malo sam ne boš, bom šel še jaz s tabo. Ne, se, itak ne. Bo pogoj, da tam malo ne smeca. Ja, ne. Mislim, pa to če gre, no. Saj, ampak pač ti moraš začeti povan stadion, ti moraš začeti delati na kulturi, ne, to, da folk prihaja na tekmo, mi se dobijo. Mi smo frendi, ki se tam dobivamo na ceju, ja. Pač 10 ljudi, pač 15 je zmeri tam. Ne. In namest, da se pogovorimo nekje druge, se na stadionu pogledamo tekmo, spijemo pijačo, če imamo cajt in to je to. Zdaj, klopce pa mise, pa ne vem, ne bo zuni Olimpija burek, pa tri pizderije, da lahko požreš, da se osedeš, pogovoriš, popiješ, poješ, se imaš fajn. To čist mini stvari. A veš, ja, to so ja, res ja. Mini stvari, po mojem, ki jih lahko pa da Miha knjigo napiše do konca. Delamo na tem. To. Koliko je še let? 5. Ok, na zadnjih je bilo 16, tako da, to je napredek, vrhunsko. Veš pa, da imaš eno tako biblijo Olimpije od 1920 do danes, lahko odpreš, pa boš za vsako sezono zvedel nekaj zanimivega. To. Vse to se rada. Veš, in vsako tekmo lahko ti narediš 2-3 stvari, sploh ne rabaš eno, teh stvari je ful. Lahko je tematska tekma, vsake tok. Ja, mislim, karkoli, no. Šans je ful. Tako da, gospod Barišiš, te nasveti so bili zaston, ne? Ja. Za enkrat. Sam še slovenski se nauči. Lahko tudi v nemščini posnamemo, če bo lažje. Prevod. Probamo. Jaz ne bi, da jaz, da me nekdo v nemščino prevaja, ker pretrdo. A smo prekrmarali nekako? Tole je bila, mislim, da dobra. Dolga in dobra. In bi še lahko. Christmas special epizoda. Pač bi govoril bi lahko še 2 ure, seveda. Ne, ampak, za Kitajsko nov leto, evo, naslednja smo se. Tako, nadaljujemo drug let. Zdaj, hvala za obisk, za modre besede. Fuzbali nimamo zdaj le kaj do februarja. O ja. Ja, mislim, prestopni rok je. Ne. Ja, super. Ne smemo registrirati za enkrat še nikogar, tako da to. Dobro kaže. To. Znači, mi gremo malo na zimsko spanje in se slišmo, ko se slišmo. Enkrat drug let. Tako. Ja, srečen. Pripravljamo pa ful novih stvari. Srečen Božič.